ni sploh tega, nimajo tega prirojenega in verjetno jih je nemogoče potem izvleči ven iz teh smeti, ker te smeti so pa povsod. Ne? Dej Seba, je vse v redu? Ja, vse v redu. Nekaj se je zgodilo. Dvor za gosta danes predstavlja. Dej, predstav gosta, pogremo pa po vrst. Danes je pa z nami, ko bo dubu fokus nazaj v mikrofon, ampak jaz vam lahko povem, kdo je z nami. Danes je z nami Sebastian Plevnjak, on je atmosferc. Drugače pa ravno kar presegel v Brloke prinesel nov rekord. Kakšen rekord? Ja, lej. To je zato, ker nisi pozorno brata spremljal na njegovi epski poti pod streho sveta. Ne? Ja, seveda. Z motorjem, z Royal Enfieldom je prišel na najvišjo točko. Ja. Se pravi, je edini atmosferček, ki je šel na 2 kolesih čez 4000 metrov. Seba čestitam, pa dobrodošel v podcast. A to hočeš reči, super, ker sem nazaj prišel. Ne? Ja, hvala za čestitke. Ja, danes bomo odprli tole temo Sebatove epske poti po Indiji, pa skozi vonjave nas boš pelil po vse druge stvari še, ki so se ti zgodile. Pa ključno državo si mi grede spustil, ne? Kaj, Nepal? Ja, seveda. Ja, pa brez skrbi, stari, pridemo še mi do tega. Na drugačke je noga, fantje, kako ste? Veliko je noga. A je? Kaj zdaj, Jure, kako si? Razen tega, da smo dobili novega papeža, smo dobili tudi nov gumb v pisarni. Ok, sem čakal, tukaj sem te čakal. Gremo kar. Čakaj, folk, spet ponovno, tisti, ki poslušate, se splača tudi malo YouTube odpreti, samo zato, ker do zdaj, pa že kar nekaj časa atmosferce podpira Pivovarna Laško, ampak veš, vsake toliko časa je treba ene stvari zamenjati in do zdaj smo imeli gor piksne, pa črke, pa vse živo smo delali, pa pivo smo pili. Ampak 2025 je pa leto malo drugačne osvežitve. Pri Laškem so trdno prepričani, da imajo pijačo tega poletja. Jaz za nalaž, čeprav imamo tele flaške, že nekaj časa v Brlogu nisem še ene odprl. Čakaj, samo 3 so? Ja, 3 so, ja. Ja, 3 za 3 atmosferce, pa 3 okusi različni. Okay. Bom vse pojasnil. Mene že skus rajce, ko ima barvo dizla. Okay. Ej, si res? Kdaj pa bomo to spili? No, to pa zdaj, hvala Seba, kako mi da meni pomagate. Ne, vsi tisti, ki poslušate, tisti, ki pa že gledate, ste pogotovili, da je tlele na atmosferskem mizi Nisem ga še pritisnil, ker se pritisne, imamo game show button, jaz ne znam boljšega izraza za to najdeti, ampak smo rekli, da prvič Laško letos praznuje vstop v 3. stoletje, ne? Koliko je v Sloveniji firm z 200-letno tradicijo? Jaz se razen Laškega ne spomnim. No, jaz sem še eno. Jaz tudi eno. A res? Ja, isto, kot ti, ki si mi povedal. Ja. No, in zdaj nekako smo hoteli obeležiti to na svojstven način in mi smo rekli, da seveda lahko tudi odpremo kakšno pijačo, ne? Ampak dajmo to ponovno obeležiti z pritiskom na tale gumb. Ne smeš se, ne. Ampak veš, da kam je zdaj prestrelil, ne? Kaj? Laško je v bistvu imel že služben vozni park, ne? Ja. Čeprav so bile verjetno takrat še vprege, pa lokomotive, pa ja. Služben vozni park je že imel, ko je Mercedes šele nastal. So oni imeli že 70 let služben vozni park. Fun fact, a ti veš, da je Laško prodajal eno od izvedenka svojega pera tudi v Indiji, stari? Ne vem, koliko časa nazaj. Ja. Zanimivo, vidiš Seba? Kva bi dal, da bi ga zdaj v Indiji pil? Čeprav veš, koliko je drag pir tam? 6 do 10 evrov, oziroma na letališču je bil 13 evrov. V Indiji. To po mojem meni ima plačo na mesec. V glavnem, tale game show button, ki ni game show button, je gumb, s katerim slavimo 3. stoletje. Jure, dej mogoče malo obrniti, da se vidi še ta druga grafika, kjer dejansko piše slavimo 3. stoletje. Ne bom premaknil žiroskop. Ja, pazi, da ne bo začel igrati. Ja. No, v glavnem, kadarkoli se nam zalušta, da pojemo, je treba gumb preosekati, pa kar zaroteri ga nazaj. Plus, če bo kdo kakšno orang prijavil, ne, je to tudi dober razlog, da vsekamo po gumbu. Kako si mu ti rekel, zakaj mu moraš za ti angleško ime? Ja, pa ne vem, stari, pomagi mi, zato si tukaj. To je gumb posebnih občutkov. Za enega je to gumb žeje, za enega je to stikalo poguma, za enega je to... V bistvu gumb posebnih užitkov. Posebnih užitkov? Ja, stari. Ker jaz bi ga... Ne. Ej, koliko dolgo bomo čakali na to pijačo, no? Ja,
Dobro, dajde, vse, ki pa povemo okuse. A prej povemo okuse, kaj imamo? No, daj, povej. Vse v tem, sem prepričan sem, da ste že veliko reklam videli. A ti imaš odpirač? A bomo z mojim ključkom? V glavnem okusi Laško malco ananas. Limona s šipkom. Ta je v bistvu kot motoronole malo zgleda, Jure, ne? Če ta zgleda kot dizel. Pol imamo pa tam le še limonco, navadno, čisto, 100%. Ni to limonada, ne? Evo jo, 200 let. Že enkrat pas, če tu pijača poletje, jaz bom zdaj le dizel probal. Dej, a ti kaj se pravim, žihar? Ja, dej, če boš znal. Aš povedal, kakšen je... Ja, čaj, kamer zdaj tu nek narobe ključ obariti? Ne, čakaj samo. To sem enkrat dobil za rojsten dan, pa nisem še nikoli uporabil za... Se vidimo, zakaj nisi. Ja. Fuck, stari. Dej uno tablico stran, ki že tako... Vse uničeno. Daj probiti, ne morem. Ta je preštorasti. Oni že 200 let flaširajo. Jaz pa ne znam ene flaše odpreti, ne. Kaj bi bilo narodno, če jo tudi Jure? Ja, Jure je podprl. Sem da hočem... Era bruka model. Tudi svojega dizla noš mogo spiti. Seba, oš ti šipek? Ja, prosim, ja. To sem hotel reči. Če ga bomo odprli. Bomo. Če ne, jaz pač... Zobek moramo... Evo seba, jaz sem že odprl. Svaka. Jure, ti kaj naredil, ej. No bomo vse v redu, no. Ej. Dobro flaširate tu, Laško. No? Ej, v bistvu je fajn naslednjič, oziroma kdorkoli se bo odločil to piti, da ima en odpirač pripravljen, da bo to odprl. Evo, jaz tudi. Bravo. Ej, Jure. Ej, a ne zdramo? Ne, jaz bom dal kozarček. A vidva veste, da to so zdaj trendi, malo take, tudi pivo piti s kozarčkom na pecle? Čak, kva sem slišal, da se zdaj pije? Ne vem. Ja kaj, Laško malt, stari. Dobrodošel v podcastu. Daj dosti, no česti bo šlo. Dekam še jaz nalil, stari, to je bil prav ASMR. Te bo že zihar šel čez. A mi daš kozarc? Ali jo bom gledal, kako točta. Jaz sem fulžajen. Ti ga najbolj naglasno imaš zdaj. Ja, jaz ga probu. Jaz imam limonco, ne? Ja. Fantje. Ej. Ti, da bojo tudi atmosferci 200 let. Ja, skupja. To smo pa že. Ne, ja, fuck off, nismo še, ja. Drugač pa Laško, hvala, jaz uradno odpiram poletne ceste. Se pravi, ti imaš... Poletne ceste pa s tem lahko odpiramo za tukaj 0-0. Ja, tukaj sem te čakal, hvala, stari. Tako, ja. Ej, se pravi, ti imaš benzin, jaz imam mole, kaj imaš pa ti? Antifriz. Zdravje, dečki. Ej, čin. Fuck, stari, res je fresh. Kakšne vaj? Atmosferci so se prodali, samo še reklame delajo. Je dober. Meni je dober, ker je ananas pa ni presladek. Ti pa veš, ti veš, kdo še uporablja ananas kot znak za... Glavno, da je gremo naprej. Ja. Zakaj se me ti smejiš? Dej, gremo naprej. Ti ga dal marincem svojim ananasom. Ej, smo rekli, da namo predolgi, pa smo že v štartu zaglavili. Ej, pa še vedno velja, da prebijemo gumb, če kdo prebije kakšno dobro, ne? Ok, gremo naprej. Prebijemo dobro. Seba, dej, stari, ki si ti odletel v Indijo, so hitro začeli na WhatsApp, na našo grupo leteti. Ja. Fotke, posnetki. By the way, lotimo se še drugih stvari danes, pa o avtomobilih bomo kaj govorili, ampak prosim, povej, kako se je začela tvoja tura, no? Oziroma, povej, začni kakor češ, no? Ne, dej povej, kva bomo danes delali, dej na hiter agendo, jaz moram nekaj iskati. Torej, prva stvar je, dajmo se pogovoriti o Sebatovi Indiji, v resnici Sebat tudi z nama, z Juretom, nekaj dosti govoril o tej izkušnji, valjda pošiljuje na WhatsApp grupo oziroma na Viber grupo je pošiljal fotke, pa videe, pa stojenih stvari, ampak danes pokrijemo Indijo, pokrijemo Outdoor Motor Show dogodek, ki se je zgodil v Ljubljani in sem šel malo preveriti, mimogrede snemam kapo. Imeli bomo Conti Corner, govorili bomo o predstavitvah avtomobilov, jaz sem bil dvakrat zdaj v tujini, v Štokholmu pa v Parizu, sem šel 2 avta pogledati, domače predstavitve bomo podelali, v enem ali pa 2 testnih avtih bomo govorili in
To je to, pa še povabili bomo, mogoče... Opa, Ciril, no. Dajmo že kar zdaj vse povabiti folk na festival nakupov in zabave, ki ga bo organiziral BTC, ki bomo tudi atmosferci. To je bilo 17.5. bomo imeli svoj prostor pred Halo A, nasprot tržnice. Bomo pripeljali 2 na elektrena avtomobila, ki sta res fina, Renault 5 pa Hyundai Ioniq 5N, pa še 2 huda... 2 petki. 2 petki. Pa 2 Can-Am električna bomo imeli, ki sta pa absolutna novost na našem prostoru. Dvokolesnik. Tako da pridite pa razbijemo kakšen mit o e-mobilnosti. Ne govorim, da bomo zagovarjali e-mobilnosti, pač za nekoga je primerna, za nekoga ni. Zagotovo se najde prostor tudi za to, sem prepričan. In pridite se pomeniti, pridite pogledati te stroje, pa rečemo kakšno, 17.5. Ok, zdaj pa lahko začnemo. Seba, kaj si prinesel? Ja, tradicija, ne, naša tradicija. Če nekje iz drugega konca sveta prideš, moraš nekaj prinesti. Ne? Ja, samo da nisi kaj za jesti prinesel. Aha, v redu. Ne, nisem. Veš kaj, hrana je bila pa toliko za noč. Kurje nogice, ki jih je Saša prinesel. Ja. Jure, to je za tebe, odpri. Je to ono, kar mislim, da je? Ja, kaj pa jaz vem, kva se v tvoji glavi plete. Ti si pa eno zberu tle. Kaj je to za pesnica sta? Ja, ti bom povedal, iz česa je narejena. Jaz sem že zbral seba, hvala. A si? Ja, alo. Jo, valjda. Ne, čakaj, nisem zihal. Ok, jaz sem zbral. A je to uno, ko boš imel rutico mal? Na indijski način, okrog piskra? Buf? To je, evo vam ljudi, to je indijska motoristična. Jaz pa kažem za pesnico v kader, bom zdaj malo pozumil, Cirila si pozumil, kaj jaz bom to zmontiral. Sam pozumil, lej. To je njihova mantra, to je posvečen buf imaš. Posvečen buf. Si zbral? Ja, sem. Hvala sebe. V barvah baze nepalske. Preden greš na 8000, se pokloniš bogini materi zemlji. Ti zabavaš res, ok? Ne, čisto res, Saragmati, Everest. Mantra. Katero barvo imaš ti, rajš modro ali sivo? Jaz imam oberat. Seba je darile prinesel, stari, koliko sem pa jaz vesel. Ja, vesel sem. To ne nosiš, ne? Ne, jaz bom nosil za pesnico. Dve imam, pa nista za vaju. Ena je zate, ena je pa za našega Petra Kavčiča. Pero mi je v bistvu naredil en šnel kurs vožnje in sem mu hvaležen, ker s to hodičev, ker še ne bi jaz crknil na tistih cestah, ki jih bomo zdaj itak povedali, kaj pa kako, tako da, Jure, ista je, a si izbral sivo? Jaz sem si izbral sivo, lej. No, evo. Končno imam zastavco iz baznega tabora Everesta za vratom, pa majico imam. Pa da naš Ciril rekel, evo, še tepe eno lepo majico prinesel na tako mal otroško bolj, ampak ti imaš rad take obrene naokrog. Hudo, stari. Kaj pa to za en tempelj, pa fulenih opic? To je pa Katmandu. Hudaj, svina, da je bom pokazal. Vesel sem, da si nazaj prišel. Ja, valjda. Živ pa zdrav. Jaz sem tudi vesel, veš, v bistvu po vsem tem... Darile je prinesel, daj ga, model. Ja. Evo, daj gremo zdaj naprej. Jure, daj prid sem. Evo me. Seba od začetka do konca zdaj hočemo slišati. Kaj se je dogajalo? Kako je to izgledalo? Ideja je bila že po mojem jesen, smo se pogovarjali o tem, da bi šli nekam z motorji, nekam čistko, kjer v bistvu ne greš vsak dan, kamor se tudi da prideti vsak dan, ko v končni fazi, kamor smo šli mi, se pravi, res smo šli pod Himalajo, v bistvu v predela Napurne, se pravi, če Jure popravili me, nismo se kaj dosti s tem ukvarjali, ampak to je, se pravi, zahodni del Himalaje, ko vzhodni je pa Everest, ne? Ja. Je tako, no? In mi smo šli proti smeri Annapurna pa Dhaulagiri. Dhaulagiri, ok. In če sem si prav zapomnil, se pravi, imajo oni tam v Himalaji 10-8 tisočakov od 12? Plus minus, nekaj tazga. 14-8 tisočakov je, ampak mislim, da jih je v Nepalu 10. Ja, tako, ja. No, v glavnem, ideja je bila, da bi šli z motorji na najvišji možen prelaz. Sicer tega nismo čisto v celoti speljali, smo šli recimo par 100 metrov nižji, ampak kljub temu smo šli kar zelo visoko, v bistvu na 4000 metrov, kar je bilo, bom rekel, da kar zahtevno, ampak če grem čisto od začetka, v bistvu ideja je bila, da gremo tja, ampak ker sem imel pač skupina 10 prijateljev, kolegov oziroma ene
par smo se tle načeloma spoznali in moram reči, da smo ful dobro zvozili, ker to 10 dni izkap na motorju je približno tako, kot da bi bili na barki 10 dni, res mora vse klapati, da skupina potuje. Sploh v takem okolju. Ja, tako da smo imeli srečo, kar se tega tiče, ampak ja, 2 kolega sta pa izrazila željo, da bi šla, pa če gremo že na tisti konec sveta, da bi šla pogledati pa še Taj Mahal, ne. In potem sem jaz rekel, ok, fantje, pa imamo mi za par dni še v Indijo, pa vam jaz pokažem malo, jaz sem 10 let nazaj sem že bil, ampak sem bil takrat v organizaciji ene predstavitve, kar pomeni, da smo preleteli na letališče, so nas pobrali, smo se odpeljali v hotel, smo bili v hotelu, so nas odpeljali takrat tudi v Taj Mahal, spet nazaj v avtobus, tako da mi smo bili v bistvu kot eni vatki, nekdo je skrbel nad nami, bili smo tam 2-krat, 3-krat smo nas peljali nekam ven, nekaj pojest, pa smo videli to tako malo daleč, ampak zdaj sem pa rekel, ok, če pa gremo v Deli, bomo šli pa all in, se pravi, gremo mi v srče Delija, tam, ki živijo Indijci v bistvu praktično na cesti, ne. Sam na hiter. Trenutno uraden podatek je v Deliju živi 34 milijonov ljudi. To je v bistvu tako, veliko stvari jih sploh ne bom mogel povedati, zato ker se jih z besedami sploh ne da opisati. Ker ti to vidiš, sam gledaš in rečeš, mislim, pardon, fuck, ne, res, to je resno. Ne? A sem jaz videl na enem tvojem klipu, da v isti becerk reke, kjer oni smeti dajo noter, vse unite drugi perejo po vse to, ne? Ja, mislim, ja. Vem, vse smo že videli, pa marsikdo je v Indiji bil, jaz še nisem bil, ampak jaz sem to do zdaj gledal na televiziji, pa malo po netu, ampak pa nekdo, ki ga ti poznaš, ti, a veš, je pa to te kar malo drugače zadane. Jaz si sploh ne predstavljam, kako si ti vse to predeloval, ki si videl njihov način. V bistvu je težko, ker si ne znaš predstavljati. Čeprav po drugi strani, a veš, oni se tam rodijo. Se pravi, veliko Indijcev itak ne potuje, velikih ne gre nikamor in oni pravzaprav ne vejo, da je drugje boljše. Dobro, verjetno vidijo pač zdaj prek interneta, prek telefonov pa to. Ampak če tega ne izkusiš, pač ne. In v bistvu, kar vidiš je to, da oni dejansko imajo prirejeno to, da on, ki prime neko smet oziroma ki naredi iz nečesa smet, je preprosto vržen na tla. On niti toliko niso, da bi on nekam pogledal, pa bi jo v kod vrgel ali pa nekam kraj. To on, če odpre sladoled, tako nič. Ni sploh tega, nimajo tega prirojenega in verjetno jih je nemogoče potem izvleči ven iz teh smeti, ker te smeti so pa povsod. Ne? Jaz vem, da obstajajo lepi deli Indije. Jaz vem, da obstajajo tudi mesta, kjer je lepo. Vem, da tam smo se pol pogovarjali z enim, smo ga spoznali z enim kolegom, da obstajajo tudi kraji v Indiji, kjer so hoteli, 7 zvezdic, pa je nočitev najcenejša $2000, pa je zelo lepo, ne? Ampak mi smo hoteli videti to, kar je v bistvu večina Indije, ne? In to je res revščina, ne vem, če lahko rečem revščina, to je beda, ker to so, sploh si ne znaš predstavljati, ne? Kako to je. In je pa v bistvu to nek boj za preživetje, ki ga vidiš na dnevni bazi, ki v bistvu, tako, če sem pa čisto iskren, ne, da pa vsak ta Indijec, ki se bori za ta svoj obstanek, te hoče nategniti. Takoj, ne, za karkoli, ne, a veš, ne, ti se zmeniš, ne vem, za tuk, vse je pocen, peljete za, ne vem, $2, 2, 3, 5 kilometrov nekam, ne, ampak najprej ti bo rekel $, ko boš tja, bo pa rekel 2, ne, a veš, ne. Za vsak posod skušajo nekaj vzeti, tako da... To se mi zdi nesmiselno, zdi se mi, mislim, normalno, vsak bi rad imel najboljši deal, pa mogoče on ve, da je tebi res pol na konc dneva vseeno, je to 2 ali 3, ne? Ali pa 1 ali pa 2, ne? Sam tebi je pa mogoče bil malo glup feeling. V bistvu je, veš, glup feeling je to, kar se moraš ti skozi boriti, ne? Že tako mi nismo navajeni cenkati, ne? Tam moraš pa cenkati, ne? Zato, ker vidiš, da v bistvu oni postavljajo res nerealne cene za nekatere stvari, ker ti tudi v trgovino, ko prideš pa rečeš, koliko to stane in te on pogleda, ne? In te tako čuka zgleda in ti reče, ne vem, 10,000, ne? A veš, in ti rečeš, ne bom ti dal, ne dam ti, ne vem, 3,000 in pol on reče, ok, ajde 5,000, ne?
se pravi 5000 takoj zgliha, že preden si sploh začel. Ne? Tako da velikrat postajajo tako zelo visoke cene, ne? In v bistvu cenkrat se moraš, zato ker če ne, pač definitivno preplačaš stvar. Tako da to je kar eno tako doživetje. Drugo doživetje je pa definitivno promet. Dej povej, stari. Ne, promet je pa... Kaj nekaj je gledati gužvo na zaslonu, nekaj pa... Ja, v bistvu prometa ne moreš pričarati. Prvo kot prvo, oni skoraj ne uporabljajo žmigovcev, ne? Smerniki so, ne vem, lari-fari, v bistvu to se ne pokvarne, pokvarjajo se pa hupe, ne? Ker oni karkoli hočejo narediti, pohupajo. In zdaj, ker jih je toliko, ker vsi na cesti hočejo nekaj narediti, vsi hupajo poprek in to se hupa dan in noč in v bistvu večji, kaj je avto oziroma kamion, jačo hupoma in v bistvu avtobusi imajo kar neko tako melodijo, tako da se ve, da je avtobus, zato ker oni v bistvu tudi pol, ko smo ugotovili, ko smo se naprej vozili, pa po hribih pa to, ki pride v Vink, ta avtobus pržge to hupo in on pele, on ne zmanjša, on pele, zato ker itak gre to vse skupaj po hrib, itak ne bi zvozil, tako da promet je pa ubitačen. In mi smo, ne vem, en dan smo šli, nekam smo hoteli iti, pa by the way, mislim, da je Indija edina država, kjer obstaja Uber in se plačuje z gotovino. Ne. Ja, to pa zato, ker te itak vsak drug nategne, pa ne pride, ne. Aha. Ja, ker nekaj to je, ti ga pokličeš in ti ga čakaš in vidiš, ga spremljaš na aplikacijo, on nekje v enem ulici nekje za glavi in potem kar odvije in te skensla. Tako da, v bistvu tako, če čakaš Uber pol uro, ne čudenga, ne. Tako da je bilo kar. No in glavnem enkrat smo enega čakali, že tako smo bili na soncu, 40 stopinj je bilo in smo se zapeljali tako, ne vem, če smo se 2 minuti zapeljali, smo prišli na neko križišče in smo v tistem križišču, in to sem tudi objavil, by the way, sej veliko teh klipov oziroma teh storjev sem dal highlights, tako da če kdo hoče, lahko gre pogledat. Folk, pejte k sebi tu na Instagram, priporočam follow, ne sem zaradi Indije, tudi zato, ker seba redno objavlja tudi, kje je, katere avtomobile voz, kakšne te skupce imamo in predlagam follow in tudi tvojo Indijo lahko pogledam, ja, si res veliko sebine objavil. Ne? No in če se vrnem k temu prometu, no, to je, tam smo stali 1 uro, zato ker je pač nastal nek štav. Ne? Zakaj pa to nastane? Pa zato, oni se vozijo po levi strani in kljub temu, da imajo oni pasove, da imajo črte narisane, jih ne upoštevajo. Sam kaj pa polno črta tam dela model? Nič, jaz ne vem, kva dela. Ne? Zato, ker tudi sredinska črta je čist brez veze, ker se voz naprej, nazaj, levo, desno, ker v bistvu, ker se Indic pele in če se on spomne, mogo biti, ne vem, nazaj ali pa nekaj. Pozabil sem nekaj. Nekaj sem pozabil, on bo zabremzil, ne da bo šel na nasproten pas. Recimo, veliko teh cest je tako, ker glih zaradi tega, ker jih poskušajo nekako prepričati, da je treba voziti po svojih pasovih, so jim naredili te betonske pregrade na sred ceste, tako kot imamo mi, a veš, ker ločuje pasove. Ne? In zdaj, ker on ne more čez, ne, on gladko vstal in zapelje nazaj. Po pasu, po kateremu je pripelil, bo šel nazaj. Točno tako. Ne? In to sem jaz ugotovil že takrat, ko smo se mi pelali, ko sem bil prvič tam, v bistvu to ni, da bi se kdo zmotil ali pa da rečeš lega bedaka. Ne? To naredijo in avtobusi, kamioni, v bistvu z vozovi se malo še vozijo. Ne? On top of that so pa še krave. Ne? One so pa svetene. Ne? One se pa sprehajajo, one so pa posod, po večini zelo take skirane. V mestu? V mestu, se bom dal par fotk. To v bistvu krava lahko gre glih, kamor se jih zahoče. Jaz pa ne vem, čigave krave so, v bistvu nismo sprašvali, ampak tako. Recimo, ker v tem prvem delu, ko smo bili, smo tako par krav videli, ali pa ne vem, sešeta, pa si rečeš, krava pa to. Pol nekje, tako en kar huge križišče je bil, sta 2 kravi stali na sred križišča in sta se pač tam neki muckale. In v bistvu promet je tekel v krog, a veš, vsi so stali, hupali to, krave pa tam. Ker smo šli pa drugič, ko smo prišli nazaj v Indijo, smo šli pa na letališče, je pa neka čreda krav prišla. Oziroma krav in bikov in bivolov ali ne vem kaj.
In smo stali tako 15 minut, zato ker so hodili malo levo, malo desno, malo naprej, malo nazaj, malo notrti v avto pogledali. Pri kravah pa imajo red, ne? Ja, v bistvu edini red je, da jo moraš pustiti. Jaz se spomnim, takrat prvič, ko sem bil, ko smo se pelali v Taj Mahal, so enega na skuterju povozili in ne vem, sta dva tam odvlekla njega pa skuter in nič kaj tazga oba ni bilo. Ker je pa en kravo zadev, je bilo pa 100 ljudi okrog njega. Ne? Tako da to vse lahko narediš, sam krave pa ne smeš. Ne? Seba, a pa je pol taka scena, ki je bila prikazana naprimer v unmu legendarnemu filmu Revni milijonar ali... Ista. V bistvu z vodo te nategnejo, kjer te lahko. Ne? Kljub temu, da je pokrovča gor. Jaz mislim, da s to vodo je kar problem in če se še toliko paziš, ne prideš, ne zvozaš na dolgi rok, če si dolg v Indiji, mislim, kdorkoli je zvozil, da ni imel kakršnikoli trebušnih ali pa še kakšnih drugih problemov, svakam čast, ampak s to vodo je tako, da tako kot tam v unem filmu, ja, dejansko ti dobiš vodo, ki je kakor zaprta, flaširana, ne, ampak oni to točijo in prodajo. Ne, ker to je toliko easy zaslužek. V bistvu ti na ulici lahko veliko te vode pa to kupaš. Ne. Mi smo to kakor to probali, ne tega imeti, pa ne kupovati, ampak lej. Ja, ko si pa ti pol jedel 2 tedna, 3 tedne model? Pa ne, kari. Se kari kuhan. Chicken kari. Vse, kar je kuhan. V bistvu je tako. V 3 tednih nisem pojedel ene solate, ne, pa sadja tudi kaj dosti ne, razen banan. Ne. V bistvu vse, kar ulupaš, poješ, ne. Če ne bi bil drek na palci, driskal šalci. Ja, vse je bil. Ne. V bistvu vse, kar je termično obdelan, je relativno safe. Ne. Sam, v bistvu, kakšne jedi so res take, da ne veš, kaj bi. Tako da pol kakšen riž, pa veš, njihovi kruhki, pa tako. Dobar. Nisem bil lačen, no. Nisem bil lačen, malo sem bil žejen, ampak ok, veliko Coca-Cole smo spili, kar pomaga pač, ne. Tako da zelenjava, jogurt, pa take stvari, to mi je pa manjkalo, no. Tako da, in to je bilo v bistvu, mi smo bili en teden v Indiji, pa smo pa pač odleteli v Katmandu in tam se po v bistvu naša Himalaja zgodba začela. A to ste imeli že prej te majice narejene z teh post? Ne, to smo naredili. Huda je, k svina, stari. To pač hvala našemu članu, ki je to naredil. Tako da, ja, pa smo prišli tja in pa smo se dobili v bistvu z celo ekipo. S celo ekipo, s tem, da smo sicer mi načrtovali, da bomo prišli en dan prej tja, pa smo mogli avion prestaviti, ker malo naivno smo gledali, se avionov je ful, ne. Pa smo pa v bistvu ugotovili, da je Indijcev ni 2 milijona, ampak veš, ne, milijarda pa pol, ne, tako da pol smo mogli pač za en dan prestaviti naš odhod, ampak smo si tako toliko rezerve vzeli, ker v bistvu hoteli smo, neka nora ideja bila, da bi celo v Katmandu šli z vlakom, ker smo imeli pač toliko časa, ampak mi smo v bistvu, ko smo šli v Taj Mahal, smo šli tja z avtom oziroma z Uberjem, ki je bil by the way za 200 km, nam je poba računal $30, nič, ne. Tako da nazaj grede smo šli pa pol z vlakom in smo probali ta vlak in šli smo v bistvu samo 2 taka, toliko dobra vlaka vosta po celi Indiji, ki je ta vozil, ki je šel pač mimo Agre v Delhi in to je bil, jaz ne vem, pri nas se že dolgo nisem pelil z vlakom, ampak po mojem je to unkapele iz Borovnice v Ljubljano, ne vem, je približno tak, tako da nič posebenega in to je kao najboljši, vse ostalo je pa tako, da tam natlačijo v vagone, ni klime, ni nič, odzun 40 stopinj, okno odprta, ljudje sedijo, ležijo po tleh, tako da hodiš mislim, da po večini moraš prtljago dati v zadnja 2 vagona, se pravi, če bi dal mi našo prtljago v zadnja 2 vagona, bi jih po 3. postaji ne prtljage več imeli, tako da mi smo imeli svojo motoristično opremo, pa to, tako da smo to opustili in smo pol v Katmandu v bistvu odleteli. No. A si videl kakšno bolnico v Delhiju, kako pa to izgleda, ali pa kakšna taka ustanova? Ja, videl sem bolnico in sicer enkrat smo se pelali v pač v neko trgovino, oziroma hoteli smo obiskati Harley Davidson v Delhiju,
ki ga najprej nismo najdel, pa smo ga pa najdel, no in smo se peljali mimo bolnice in dopoldne, ko smo se peljali mimo, je bila odzuni na ulici vrsta tako 100 metrov dolga. Se pravi, ne vem, ali so tisti ljudje, če so prišli ali kdaj so prišli na vrsto, ne vem. Videli smo tudi na par privat, to bom dal eno sliko, privat, zdravnikov, ambulant, ki je pa, če pa tam noter dohtar, pa ne vem, no. Jaz ne bi šel noter, no, mislim, jaz sem sam rekel, če se mi karkoli zgodi, v bolnico ne grem ali kakorkoli, tako da res je, mislim, ne znaš si predstavljati, res si ne znaš, težko je sploh opisati ta občutek, ki prideš ti iz neke Slovenije, ki te pač določenih manir naučijo, pa priješ pa tja, pa je to vse narobe. Seba je vmes že pisal, ljubim Slovenijo. Ma ja, nos me peče. Predstavljaj si, Ciril, sem to, ne? Jaz zdaj ne vem po kvadratnih kilometrih, koliko veliko mesto je Delhi, ampak je ogromno, ne? Ampak tudi, če je veliko za 100 Ljubljana, tudi, če je veliko za 100 Ljubljana, 38 milijonov ljudi. Ja, se štekam, vse to je, mislim, nepredstavljivo v resnici. No. A veš, če že tu pogledaš sam, jaz tako razmišljam, ne, shit, ne, a veš, jaz tako včasih sam sebi se zgrozim, koliko, naprimer, mi embalaže pridelamo, naprimer, 4-članska družina. Pa se res trudim tudi doma neke stvari tako ukrepe narediti, ali za reciklažo, ali za neki, ne. No, tam zaenkrat še ne reciklira. Ampak zdaj si pa ti predstavljaj, da pa tega mindseta sploh nimaš, imaš pa 38 milijonov ljudi na kupu. Pa to so v bistvu, to so uradni podatki, ljudi je bistveno več. Ne? Zato, ker ti imaš ogromno ljudi tam, ki živijo na ulici, ki pridejo, ogromno ljudi imaš, ki pridejo delati v Deli, ki iščejo delo ali pa službo in ki niso nikjer prijavljeni. Ne? Pač imajo srečo, da temperature omogočajo, da so lahko na ulici ali pa kjerkoli. Ker mi smo šli res čez ene predele, načeloma je tako, relativno varno smo se počutili, pa pač 3 moški smo hodili, tako da smo se tudi mi dosti varno počutili, ampak ko greš ti čez neke ulice, ki si rečeš, jaz tle tudi smeti ne bi stresel, ne? Pa ljudje živijo. Oni ležijo na tleh, oni hodijo bosi, oni imajo, ne vem, noge črne, hujška, ne vem, tale miza, veš. Ne? In tudi eni se umivajo se v lužah, se umije. Ne? Zato, ker pač ni vode, ni, ne, tako da, no, ampak ki si glih rekel, ki si glih omenil, pač koliko jih je, malo sem pogledal, ker mi smo bili ful zgroženi nad prometom, ne, in zdaj, če smo glih... Se to moraš malo povedati, borba s cesto. Ja, tako, borba s cesto, ne, to je res, ne, rekel sem že, to v bistvu se trop, to v bistvu, ti, če vidiš eno luknjo, bo on noter zapeljal, oziroma se bo zapeljal. In ko smo se mi pogovarjali, mi smo celo rekli, mogoče bi si rental avto, ne? Pač ipak znamo voziti, pa to ne. In, če greš ti ven, bi bilo vse kul, ampak v Deliju, v tem kaosu, to je Milano ali pa Rim na 10. potenco. Ker to, a veš, v Italiji, go with the flow, greš tako, kot oni vozijo, se vključaš in se peleš, če je rdeča, greš čez, pač, če gre oni, greš tudi ti, ne bremzaš. Ne? Ampak tle je pa vse narobe, to vozijo levo, desno, gor, dol. A veš ti, v bistvu tle ni pravila, kam, v katero smer se voziš, niti ni pravila, nič ni tle določen, tle ni linije za avtobuse, razumeš, to je vse zmešan. Ljudje, pa imaš te krave, ogromen psov je, zvečer, če greš, noro. Kaj bi se zgodilo, če bi pol vi vozili? A veš, ti bi po moje, zviku pa bi svoje bi vozil, pa bi po moje še večje štalo naredil. Veš, kaj bi mi naredili? Mi bi naredili, na vsakem križišču bi se nam 10 ljudi zaletelo urit. Zato, ker mi smo pol tako, smo šli na parkat, smo se postavili, pa smo malo gledali. Hotel sem gum posekati. Veš, daj, ker govorim. A veš, tisto, ko rečeš, lej to. A veš, tako, velikrat ta stavek smo ga slišali, lej tega. Ker v bistvu oni, ki vozijo, a veš, oni se v nekem trenutku se obrnajo, tako kot v bistvu, ko pogledaš ti na YouTubeu te križišča, kako oni vozijo. In dejansko oni razmišljajo, sej dobro razmišljajo, ne? V bistvu, ko se nekdo pele in če mu en prije z 90 stopinj, on sam malo zmanjša toliko, da gre za njim naprej. A veš, tako relativno gladko gre, ne? In kaj bi mi naredili? Ne? Mi bi, bi zabremzali, lega tega, bi se že 3 ure ti zaleteli, ne?
Pa je v bistvu, če tako pogledaš te glavne prometnice Delija, to zgleda tako, kot je ena povoden, kot je ena divja reka. V bistvu to je borba za, v bistvu borba za svoj prostor nenehno. In pomaš, jaz pa ne razumem, kako jim pride v glavo. Recimo, mi smo enkrat dopoldne čakali Uber in smo bili odzuni na cesti in je tako na dvopasovnici so tako 3 pasovi avtov stali, pomaš še te rikše, pomaš vmes kolesarje, pa v bistvu vmes je pa vse polno teh motoristov oziroma skuteristov. In pa je pred nami en naložil v rikšo 2 modela in je šel v kontra. Mislim, Mission Impossible, razumeš, ne? Ampak to, noben folk se nič ne razburja, kva je s tabo. Sam trobijo drugmu in pa se malo umikajo in tako naprej. Tako da, kaos totalni, ne? In tudi, ko smo se mi, recimo, ko sem rekel, ko smo šli v Taj Mahal v Agro, ti se peleš po avtocesti. Mi smo se pelali, majster je pelil tako 100 največ. Mislim, svakam v čast, zato ker par nas je prehtel precej hiter in potem v nekem trenutku ta naš full bremzane, zato ker je bila pač na prehitevalnem pasu krava. In mi smo se ustavili, jo obvozili in šli naprej. Se pravi, če pelo je 150 ali pa ne vem, tudi že 120, 130, kakorkoli, če bi bil za enim ali pa bog ne daj za kakšnim kamionom, pa to ne, krava tam. In pol druga stvar, recimo, ko imaš ti izvoz, v bistvu, tako, ko imamo mi izvoz pač na desno, tle na levo, ker se po levi strani voz, tako, zelo velikrat smo videli, da iz izvoza v bistvu je avto pripelil kontra in zavil na avtocesto in nadaljeval pot. Jaz se spomnim, sem enkrat en potopis bral, knjigo, mislim, da je bilo od teh dolenjskih zakoncev, ko sta šla okrog sveta z Toyoto 4Runnerjem. Pijem lahko brez gumbe. Stari, v začetku smo rekli, ko bomo mi pili, bomo gumb podarili. Stari, jaz pa Jure smo se spila. A videla ste že spila? Jaz sem bil režen. Na kaj bo se zdaj tolkla, majstra? Bomo pa še kaj odprli. Svaka vam čast. Enka sam za nazaj, prosim. 200 let že sanjam. To si bil ti stari, ti si sam sebi si pil 200 let že sanjam, trenutki, kot je tako, si hotel biti malo za domačo misco in na župco pojesti. Jaz sem hotel sam mir. Na konc sem res, daj pa da nam prehtevo, dajmo hiter, ker to bo predolg trajalo. Ampak rad bi pa sam povedal en full nor podatek, ker sem šel pol gledati, Jure, mi da se vmes pogovarjala, ta promet, pa to meni ni šlo v glavo, kako ta promet funkcionira, ampak še bolj mi pa ni šlo v glavo, da v bistvu, če vse skupaj smo bili po mojem skoraj 10 dni v Deliju, da nismo videli, 2 se nekaj popraskala, nismo videli nobene nesreče, prometne. Je res, da tle v Deliju, v taki gužvi, kot je, se v bistvu tudi zaleteti ne moreš. Lahko se pač nekomu nekaj naslovnaš, a veš, na rit, pa to ne moreš. Večina, pa sem šel gledat en zelo nor podatek. In sicer v Deliju oziroma v Indiji na leto umre, da nam zdaj narobe rekel, najdel sem prav za 23 je umrl 172,000 ljudi. Na cesti. Na cesti v prometnih nesrečah. Še hujši podatek je to, da je v bistvu bilo skoraj 500,000 prometnih nesreč. Se pravi obravnavanih. 500,000 prometnih nesreč se zgodi v Indiji na leto. Se pravi 172,000 jih je umrl v letu 23. In če to preračunaš, to pomeni, da skoraj vsake 3 minute en umre v prometni nesreči. Stari, daj nehino. Ne? Mislim, jaz razumem, da je Indijcev milijardo, ampak jaz kar ne preračunavam v glavi zdaj. To je kar grozno. Ja, je pa res, da se v bistvu jih vsake 3 minute pa 10 rodine. Pa verjetno še več, ne vem, to pa nisem preveril. In kar ti prej sem začel zgodbo, da sem bral v eni knjigi in mislim, da je bila to knjiga od teh 2 zakoncev, nisem pa 100%. Ampak vem, da je v enem poglavju napisal možakar, da po vseh birokratskih zapletih, ki ti greš pa avto voziš not v ene take države, je rekel, pa prideš v ta promet.
konec katastrofa. Ja. Tako da je prav en dan, da je kolapsiral. No? Da je... A veš, ne znaš si sploh predstavljati, da te je nekdo učil, kako avto voziš, da ti je povedal, da moraš iti tako, tle greš naprej, tle greš nazaj, pa tako, tam pa nič ne velja. In vse, kar narediš, je čist cool za njih. Noben se ne razburja. Meni je šlo najbolj, da ne rečem na kaj, ker je nekdo trobo nekomu, ki ga je res izsilil, in potem, ko se on malo odmakne, pa greš ti mimo njega, on pa takole. Da ni nič naredil, razumeš? Daj pokaži Sam Gandhi sedi. A veš, naredi sorry ali pošelj me nekam, nič. Mi smo se glih pogovarjali, ne? Če bilo to v Sloveniji že, ne vem, kaj bi naredili. Sebi, pa avion, pa Katmandu. Kaj pa prvi stik z Royal Enfieldom? Ja. Royal Enfield, za vse, ki ne veste, ampak jaz mislim, da vsi veste, Royal Enfield je zdaj indijska motoristična znamka, včasih mislim, da so bili Angleži. Ja. Je pa to rato tak kultni motor, ne? V bistvu tak daily motor, cela linija daily motorjev, pravijo pa kar indijski Harley. Ne? Ja, kaj je to preprosta neka tehnika? Zelo preprosta. Zelo preprosta, pa hudičevo robustna. Ja, se mora biti. To je ne vem, sam še koza je bolj vzdržljiva po teh hribih in cestah in to. Jaz v bistvu priznam, jaz sem upal, da bo ceste malo boljše, kot so bile, ne. Ampak pa sem videl, da ne. Oni so nam rekli, mi se bomo vozili po glavnih cestah. Ampak te glavne ceste so na nekaterih delih take, da je jaz v Sloveniji ne najdem. Toliko slabe ceste v Sloveniji ne najdeš. Razen, če zmanjka, ne vem, vode v Savi, pa se gremo po strugi pelati. Mislim, ker to res ne moreš verjeti, po čem se oni vozijo. Glavna cesta iz Indije v Katmandu, po njej smo se peljali pač 2krat, ven iz Katmanduja in pol nazaj. To je noro. To enostavno si ne znaš predstavljati. Ok, oni so imeli, pred leti so imeli tudi ta pač uničujoč potres, ne? Kar pomeni, da je ogromno teh cest je šlo po gobe, veliko cest je, že sam Katmandu je, mislim, da na 1200 je višina, se pravi že na neki višini in pol vse ceste, ki sem pač malo dvignil, več so že na ne vem, Jurja pa pol 2 in so nekako neke gorske ceste, tako da veliko je bilo poškodovanih in tudi zdaj, oni ni to prometnih znakov, ne. To, če pač en pas, če ga ni, oni dajo tako, postavijo sode pa deske gor in pač moraš sklepati, da tle se res ne moreš peljati in greš pač na en pas, kar pomeni, da na en pas gre promet in gor in dol in v bistvu najprej nismo mogli dojeti, da v bistvu ni pravil, ne. Ni pravil. V bistvu edino pravilo je tako, tisti je večji, tisti ima prednost, ne. Ker več prostora zauzame. Ker si jo enostavno vzame. Ne? In če gre nasprot nek kamion in če se za njim en odloči, da ga bo prehiteval in kljub temu, da on tebe vidi, da ti nasprot peleš, on gre njega prehitevati in se moraš ti umakniti. Ne? Tako da tam, kjer je to mogoče. Oni ne jebejo sistema dobesedno. Ne, absolutno ne. No, vse razumem, ja. Ne, in pa sem šel gledat, ne? Ker v bistvu neke ceste, tle, ki smo se mi vozili, smo jih mi pravzaprav z motorji kar težko prevozili, ne? Ker je bilo res, a veš, to so, ne da je makadam, to so skale, to so lukne take, da ne vem, da si ne znaš predstavljati, kako lahko sploh avto zapelje čez, kako lahko kamion zapelje, pa kako lahko avtobus zapelje, ne? No, ampak vse polka, v bistvu, ko smo se vozili na vsake kilometer ali pa ne vem, pač kakorkoli vidiš avte, ki stojijo ob cesti, menjajo gume, to je klasika, ne? Ja, v bistvu sem padel, ja, in to po 1 uri vožnje, zato ker sem pač rekel, sem si mislil, moj pas je pač moj pas, ne, in gladko smo šli nekje in so bile neke luže, veš kakšne luže, to ti sploh ne znam povedati, bomo dali sliko, video, pač sem se hotel eni luži ogniti, ampak z avtom pa tudi, ne, gladko zapeljal v mene, ne, in pa sem v nek blad zapeljal in sam čmoknil sem skoraj na mesto, no, tako je, ne, v bistvu nič hujšega ni bilo, 4, skoraj v bistvu 5 nas je padal na vsej tej turi, ampak to je
motor je narejen tako, da ti sam pobereš, greš naprej, na ceni zgodal, pri beni hitrosti in beni padu, ampak ker to ne moč verjeti, čez kakšne skale v bistvu smo mi vozili, čez kakšne vode smo mi vozili. Jaz sem to gledal malo na YouTubeu, preden sem šel, pa sem rekel, da mi ne bomo imeli tega, ne, tako da, ampak točno to smo imeli. V bistvu najprej še merkaš, pa si rečeš, okay, da nam čez to luže zapelje, da nam mokr, pa to ne. Jaz sem prvi dan zlival vodo iz čevljev, ker smo zagazili v neko pol metra globoko lužo in smo naivno mislili, da se bomo valjda vsi čez pelali, pa en model pred nami za bremzo z avtom, ne, valjda si mogel stopiti dol, ne, tako da mislim, a veš, ker si ti res rečeš, ne, sam ne ustaviti in valjda, ne, in pa smo se sam spogledali, ne. Ste kaj šraufali? Šraufali smo, imeli smo, v bistvu je tako, bila je ful dobra, na hiter, no, to je neka agencija, v bistvu velika agencija imaš, ki ti omogočajo te vožnje po Himalaju oziroma pač kamorkoli se odločaš. Mi smo imeli 2 Rusa, sta bila lastnika oziroma sta imela to in moram reči, da sta super oddelala vse. Se pravi, ona dva sta bila 2, en je vozil od spredi, en od zadaj. Imela sta 2 mehanika, pa še enega majstra, ki je vozil v bistvu džip, kamor smo dali so prtljago našo, ki so jo sabo vozili, tako da mi nismo rabili na motorjih nič voziti. In tista 2 sta v bistvu v teh 10 dneh, 11, odkar smo se mi vozili, na hiter zamenjala po mojem 3 gume, ene vilce, 2 štarterja, ene 10-krat nastavila vžig motorja, pa tako da, ampak to je, mi smo šli na neko pivo, drink ali kosilo, ona 2 sta pa v generalke naredila. Ne. Tako da to je v toku tem motorju. Ne. Vem, da so me sprašvali tudi na Instagramu, kakšni motori so bili. V bistvu mi smo vozili Himalajan, to je 411 kubičen, ta prejšnjega, ne čista novega. Himalajan je model. Himalajan je model, Royal Enfield. Ja. To je taki na pol potovalni enduro, ne? Ja, en cilinder, v bistvu ima, da nam narobe rekel, 25 konjev, ne. Nič v bistvu ne. Ampak mi smo se največ pelali 100 na uro po neki cesti, ki smo mislili, da je itak to sam naš pas, dokler se ni kamion nasprot pripeljal, pa smo pa rekli, ok, to ni naše, ne. Yeah. Drugače pa to, ne vem, mislim, da ta motor gre s pomočjo vetra, ne 140, drugače pa 100 smo se mi največ pelali, drugače smo se pa večino pelali tako, 40, 60, razen po makadamu, po off-road, mislim, totalnem off-roadu, v bistvu to so bile glavne ceste. Pa ti si rekel, da si bil tudi kar utrujen, ker si mogel, so bili dnevi, ker si veliko tudi stal, ne? Ne, to še enkrat, Peter Kavčič, hvala ti lepa, ker brez tebe bi gabil. Seba je šel na hitro uro. Na šnel kurs, enostavno se določenih delov cest ni dal prepeljati drugače, kot da si stal na motorju, to zato, ker pač motor pol, a ne pero, lepš gre po makadamu in ga pač moraš pustiti, ker če sediš, bi pa padal kanori, ne. Res zahteven teren, tudi za motor, je pa tako, da v bistvu mi smo se, bomo rekel tako, kulturno pelali, pa smo probali pač preživeti oziroma ne zdaj z vsakim ugalom padati, pa tudi pač ceste ne poznaš. Imaš pa neke lokalce, ki so uleteli skuterji ali pa z nekimi motorji, ki so pa gladko šli na sprehtel, pa pač so vedeli. Ne. In jaz sem šel pa tudi gledati, kako je pa s tem v Nepalu in tudi v Nepalu se približno zgodi ene 2500 ljudi umre na cestah letno, ne? Kar je tudi veliko, ker jih je pač toliko manj. Ja. In zanimivo je, da v bistvu največ se jih smrtno ponesreči med 6 pa 12 uro po noč. Ker si vozijo s temi skuterji, motorji, po temi se pa itak ne vidijo. Ne? S tem, da zanimivo je to, ne, da v bistvu tudi policaji, ki smo jih videli na skuterju, zakon je tak, da pač voznik mora imeti čelado, ne, vsi ostali pa ne. Tako da ima pač samo, ne, s tem moč povedati, da tam se vozijo na skuterju tudi po 4. Ne. Se pravi, a veš, foter voz, pa ima pa otroka, ali pa 2 noter, pa še mama, pa pa še kakšen kufor od zadaj, ali pa kakšna vreča, ali pa to so te skuterji, motori so toliko prenatovorjeni, toliko prekomerno, da ni čudno, da to se po mojem razpade. Ne. Ker če pa sam pomislim,
kje smo se mi vozili dol ali pa gor, pa da ti guma počoke, to greš vse v franžane. Steva, kaj pa jezdeci mostov? Kako je motor po visečemu mostu pelati? Ja, jezdeci mostov, to je bila kar izkušnja. Jaz ne bom rekel, da sem 100% prepričan, vem pa, da je en od članov oziroma ki se je prijavil za to našo ekspedicijo, odpovedal, pa bojda glih zaradi tega. To je res zanimiva izkušnja. Jaz moram reči, da sem bil sam nad sabo zelo presenečen, da nisem imel neke treme ali pa sploh me ni bilo načeloma, lahko bi rekel, strah tega. Vem pa, oziroma imeli smo pa par fantov, ki jim ni bilo fajn se zapeljati čez. Višina ali pa bace višine ni zanemarljiva in čez en most v en hotel, ki smo šli, smo mogli iti peš čez en most, ki je bil, se pravi, 228 metrov visok, to pa zato, ker so imeli na sred bungee jumping in je točno 228 metrov višina. Veš, kaj je to, 228 metrov? In ti v bistvu hodiš po tem mostu, ki je rešetkast, se pravi, ti vidiš dol, ne. In če gledaš dol, pač je res visok, ne, če je to, veš, ne, 220, ne. In zelo, ta most je bil pravzaprav en tak zelo velik, na zajlah in se je ful guncu. Tako da, če ti ni glih, ne, je res neprijetno bilo. Tako da, en naših je šel čez z veliko pomočjo, no nazaj je šel z gondolo, ker je rekel, da pač živ ne gre več na ta most. Ne. No, na tiste, ki smo se pa mi zapeljali, je bilo pa tudi tako, da nas ni vseh 10 ankol šlo čez. Naenkrat. Ne, naenkrat sploh ne, ker moraš mal presledka imeti, v bistvu tudi 2-3 naenkrat načeloma, ne, tudi oni se počakajo, ne vem, recimo na polovico pa grejo tudi te domačini, no. In šli smo na konc, najprej smo šli čez enega tako malo za probo, pa je bilo kar scary, pol smo šli čez enega tazga, no na konc smo šli pa, v bistvu naj bi bil najvišji, najdaljši ta viseči most na svetu ali pa med najvišjimi, no. Tiste je bilo pa tako, moram reči, zanimiv, ampak spet smo imeli tako, da smo šli čez, pa en skoraj ni hotel iti nazaj, tako da smo ga mogli prepričati. Ja, pa čak, in ti, ko gor zapelješ na ta most, kaj, sedaj pelješ, ali stoje, ali ga v drugo zatakneš? Jaz sem ga, večina se jih je, ja, lahko, zdaj, če je dosti majhen ali pa kratek, recimo, greš to prvi, ja, na tega, tak je bil res dolg, smo se tudi v drugo dal pa pelali, lahko sediš, lahko pa stojiš, v bistvu zaradi božjega občutka, ne vem, varnosti ali ne vem kaj. Škaj pa še tako je, ne, v bistvu, če je dosti kratek, ti mostovi so vsi v nek beton upeti in v bistvu ti, ki zapelješ dol, moraš stoje zapeljati dol, ker je to kar... Ko ena jumpa. Ja, to. In potem, ko priješ do konca, je pa spet isto zaven, ne, in moraš v bistvu stoje zapeljati, ne. Tako da, jaz, ki sem bil pač ta prvič, ki sem bolj posran, ne, sem pač celo pot v stoje odpeljal, zato da je čim prej bilo konc. Pa se malo navadaš, ne. Pa čutiš, ko se pomika most? Kaj? Ne, te viseči, ta v bistvu je pa tako našponan, da se kaj dosti ne gunca. No, saj meni se ni zdelo, no, eni so rekli, da se jim gunca. Na tem ta dolgem, ki smo se dal video, na tem ta dolgem, ki smo se pelali, je bilo še tako, da hodijo ljudje čez peš in pol glih jaz, ki sem šel tam, je en neko koruzo nesel ali ne vem kva, neke vreče in oni v bistvu najebe, on hodi in ti priješ čist do njega in pol se moš ti ustaviti in pol se on odmakne in pol greš mimo, tako da je kar dogodivščina, no. Ne vem, meni se ni toliko malo, no, tako da, to smo zvozili, šli smo pol proti Annapurni na 4 ure, tisti je bilo tudi kar hardcore, zato ker je v bistvu samo makadam, samo skale. A se je motorju kaj poznala višina? Je kaj izgubil moči? Tako je imel sam 25. Kaj pa jaz vem? Da itak ne rabiš. Navajen pa je. Royal Enfield ne dobi višinske. Ja, bolj ke mi. Sej tudi mi nismo kaj neke blazne višinske bolezni dubali, saj jaz mislim, da ne, no. Glavobol je bil mogoče od česa drugega, ne pa od redkega zraka, tako da mislim, da smo to kar v redu zvozili, gor, dol in potem nazaj, ne vem, zanimivo je bilo, imeli smo srečo, da smo se zbudili v par res lepih jutr,
kar pomeni, da smo res videli vse te hribe, ker vmes sem v Katmanduju srečal, kje smo nekaj kupovali neke razglednice in slišimo nek jezik in sta bile 2 Slovakini, ki sta sicer šle na trekking, ampak sta že tretjič prišle bazni tabor. Že tretjič sta prišle na trekking, ker prvič in drugič nista videli Annapurne. Ker je bilo tako slabo vreme, ker tam se pa v hipu se spremeni to vreme in pol ni šans, da ti vidiš. Kako pa so mogočni ti hribi od spodaj, od blizu? A veš kaj, v bistvu je tako, ful so veliki, ker ta Himalaja eno gorovje, v bistvu te okrog in okrog te neki hribi obdajajo in zdaj, če si ti na nekih 2-3 urja že je, mislim, sej so mogočni, ampak ti bi mogel res prijeti čisto pod vznožje, da bi ti videl to, koliko so oni zares visoki, tako daleč so pa pač lepi. Mi smo imeli srečo, da smo ena parka res Annapurno videli čist v jasnem vremenu, Davlagiri, smo čez oblake videli, je pa tako, da smo se na nekih, v bistvu, ko smo šli proti Annapurni, smo se pripeljali na višino, se pravi malo manj kot 4000 metrov, oziroma tam je bila bojda ta zadnja ploščad za helikopter, za civilni helikopter, ki pristaja. Pol naprej višji kao ne grejo. Zdaj so oni malo spremenili ta režim so spremenili s temi helikopterji in z vsem tem, tako da v bistvu oni sami še za denar delajo, Nepal v bistvu nima neke industrije, nima nič, oni od turistov, oni od turizma, ekspedicije, turizem, ekspedicije, vse, v bistvu turist mora vse plačati, se pravi, ti že, ko prideš, moraš plačati vizo, pa je lahko takso, za vse, in tudi recimo, če hočeš iti na te hribe, na trekking, moraš plačati in tudi, če hočeš iti, mislim, da če hočeš iti na Mount Everest ali pa recimo na kjerkoli drug, moraš plačati, že to, da stane od 30 do 50, 70 tisoč recimo dolarjev, ampak mislim, da tudi že takoj, ko greš tja, moraš plačati takso, ki je mislim, da 15 tisoč dolarjev, moraš plačati samo zato, da boš ti šel tja. Poleg pa se pa začnejo v bistvu vse stroški. Čakaj, ampak prej, ko si rekel, zdaj, ko razmišljam, meni se zdi, v Tibetu je Čovoju, vsi ostali so v Nepalu, pa Pakistan je K2, pa Broad Peak. Tako da po mojih je res, po mojih je 11 mislim, da jih je 10 od 12, ali pa nekaj od 10 od 14. V bistvu Nepal pač vse moraš plačati. Je pa tako, da Nepal je še revnejša država kot Indija in so pa Nepalci ali pa ljudje tam, ki delajo, bistveno bolj prijazni, tako precej se smejejo. Mi smo se peljali res čez, ne vem, take vasi vmes, ki pač ta je rekel, lahko gremo mi po glavni cesti, lahko pa gremo tu če malo noter, da še malo tako vidite, pa smo rekli, valjda, zato smo tukaj, pa smo šli tako čez ena par vasi, ki po mojem, ne vem, že če avto zapeljem jim je to dogodek, če se pa 10 motoristov, tako pa Evropejcev, oziroma vse vidijo, da so turisti, zelo zanimiv si ti za turist, kot turist za njih in se hočejo slikati, ampak so tako lepo ljudni, a se lahko slikamo, lahko to, veš, ne. In nas je bilo 10, mi, ko smo prišli, to je tako, v bistvu te ljudje, ogromno je ljudi, ne, in to, tudi, ko priješ v neko vas, ki recimo, ne vem, par hiš, vsaka druga hiša nekaj prodaja, oni pač večino prodajajo te njihove pač šale ali izdelke, ki jih sami naredijo, zapestance. Iz jakove volne. Ja, to ne. In to v bistvu je rokodelstvo, oziroma sami to delajo. In oni pač to prodajajo, pa imajo pa še zraven malo za pojest, pa malo za popit, ampak ko smo mi prišli, pa smo rekli, ne vem, 10 Coca-Cola, so oni rekli, 3 imam, ne. A veš, in pol grejo in naberejo, napraskajo, ko greš še do soseda, pa še do druge trgovince, oni si tako si pomagajo, pa to ne, sam pa, ko so to prinesli, ali piksne ali flaše, to je bilo prašen, to je bilo vse tako umazane, to piksna, gor, rob, to je vse črno noter, ne, mislim, lej. Ampak veš, kaj je zanimivo v Nepalu, ne? Tudi vse alpinistične knjige, ki sem prebral, ali od naših alpinistov, ali pa od tujih alpinistov, zanimivo je, da vsi
opisujejo v knjigi, v vsaki knjigi alpinistični so vsaj 3 poglavje o samem premiku iz Katmanduja pod gore. Ne? In velikih opisuje ta promet, velikih opisuje to folkloro, te nore ceste. Ne? Tako da jaz sem ful užival, ko sem gledal sebe v storije, tako da pejte res pogledat, ker če kdo kdaj te alpinistične knjige bral, prav najdli boste te prizore. No? Ja. In meni je bilo to totalno interesantno. Ja. Lej, Katmandu, sam po sebi Katmandu je bil meni tako zanimiv mest, lep mest je tudi, ne vem, mislim, da je pod UNESCO zaščitenih je milijon stvari tam. Opice so bile. Opice so šle čez cesto, parkrat smo mogli bremzati, ker so šle opice čez cesto. Ne. Jaz sem študiral, sem rekel, če bi se en zvrnil, če bi si nekaj naredil, pa na zavarovalnico šel, pa breko je, kva pa je bilo, pa breko opica mi je šla čez cesto, breko, da si pretegnan ali kva, ne, veš, ampak res, ne. In isto tako, kot pri nas živali, ne, veš, gre mama opica, pa tam mali za njimi, ne, tako da, ampak lej, to sem hotel reči, Katmandu je v bistvu mesto kot mesto je 3-krat manjše kot Ljubljana. Živi pa 2 milijona ljudi tam. Štekam. Tako da tudi tam je koncentracija ljudi je ogromna. Ne? In ta kaos, kot sem prej rekel, v Indiji ali pa v Deliju, je tudi le v Katmanduju. Zelo, to je, so avtomobili, imajo tudi kar precej električnih avtomobilov. Ja. V Katmanduju. In v Indiji, ja. BYD, blazno močan. Ampak te motori, skuterji, to se vozijo mladi, stari, moški, ženske večinoma v zadnji sedijo tako pošrekne, 2, 3, 4 na motorju, to je res. Seba, a tako, ne, če pomisliš zdaj, da si dal to izkušnjo čez, a je tukaj fascinantna, oziroma te je tukaj fascinirala ali pa tukaj ti dala, da bi rekel, bi šel čez 5 let še enkrat, ali imaš dosti? Škaj, to me zdaj, veliko ljudi me to vprašali, a je bilo toliko dobro, a bi šel še. Zdaj, ko sem tukaj, ne, bi valjda šel še, ne. Mislim, zdaj mi je vse, ne, ampak na koncu moram reči, da sem res trpel in sem res poln kufer že tega, ne. Ne vem, če ti da, ne vem, če je, ena proti ena je to, da v bistvu milijon drugih krajev na svetu je še, kamor lahko gremo, pa ne samo z motorji, tudi tako. Ne. In vrniti se sem, ne vem, zakaj bi se vrnil. Jaz ne vem, jaz sem videl zdaj te ceste, prepeljal sem to, bil sem, ne vem, na 4 ure. Imamo neko idejo. Opcija je, da greš v smer Mount Everesta in greš res na 5600 nekih takih metrov prelaz. Ne. Ampak če jaz zdaj pomislim, tja gor itak ne pelje asfaltna cesta, ne, to se bomo dušo spustili, da bomo prišli do gor. Ne. Tako da ne vem, če mi je to, lahko rečem, da sem bil, fajn je bilo, da to vidiš, da doživiš. Bolj fascinantno mi je bilo skoraj mogoče se zapeljati čez te vasi, čez mesta, videti ljudi, videti kulturo, z njimi, kakšni so bili tako zelo prijazni, se lahko pogovarjaš z njimi, velikih zna anglešk, ker v Deliju recimo ti vzameš taksi, on pride, ali pa Uber, on pride in mu rečeš, ne vem, tja pa tja, in on ne razume nič. In on ti po indijsk nekaj govori in ti mu rečeš, majster, anglešk, in on ti po indijsk govori. In pol ti njemu lahko po slovensk govoriš, ker itak se ne razume. Jaz sem pa mislil, da v Indiji vsi govorijo angleško, ker so bili ena glavna država Commonwealtha. Ne, tega je zelo malo. Indijci v bistvu sami med sabo govorijo v angleščini iz čist drugega razloga. In sicer to, da je Indija toliko velika in ima ona toliko različnih narečij, kantonov, vsega tega. In ne vem, mislim, da so meni enkrat celo rekli, da imajo 16,000 različnih jezikov. To je zdaj absolutno pretirana številka, ampak jih imajo že znotraj mesta. Recimo, mi smo se pol pogovarjali, sem hotel z enim to številko res razčistiti, še sami ne vejo koliko, in oni že znotraj mesta pravijo, da na enem koncu mesta drugače govorijo kot na drugem. Ne? In to je razlog, da se večina ali pa tistih, ki so malo bolj izobraženi, pogovarjajo v angleščini, ker se tudi med sabo ne razumejo. Ne? Stari, meni je tole fascinantno, ti si res danes kot gost. Tle. Ja, kar govorim. Ne? Seba, iz česa je ta zapestnica? Ta zapestnica je pa iz kosti. Ja. Kaj pa so črni? A to je pobarvan? Pobarvan, vmes, ne vem, a si ti vzel... Iz kosti česa model?
Jakovih. Večinoma iz Jakov. Ja, ne, saj sem vprašal, tudi onga, kje so še ostale. Čak, Ne, vse je zanimivo, vse je fajn. Zdaj sem vprašal, iz česa so, pa je rekel, večinoma iz kosti, ni hotel, ne se tle, mogoče se bolj vidi. A viš, da je... Ja, vidim. Ciril, lahko da je tudi kakšen skuterist, ampak boš pa njegovo dušo sabo nosil, to je pa tudi vredno. Seveda. Sam da sem nalezel. Ja. Jaz mislim... V smislu slabe, da ni, če je on zajebil, da ga ni več med nami, veš, da nam kakšne slabe navade pobral. Ne, iz kosti, ja, tako da... v teh deželah verjamejo reinkarnacijo. Ja, ogromen. Sam, kaj jaz ne. In to je v bistvu to je vse ročno narejeno. To sem kupil prav pa eno, tega imaš itak. To vsaka druga hiša ima neko trgovino, neki prodaja. Ja. To sam prodaja, vsi sam prodajajo. Jaz ne vem, kdo to kupi. Kako si pa tako na motorju pod čelado zaklev? Ja, sem ene parkrat nad ljudmi oziroma nad prometom, ene parkrat nad sabo, kva mi je tega treba bilo. Mislim, ena izkušnja mi je bila, pustimo, vmes je bilo, na motorju je kazalo, mislim, da največ 47 stopinj. Ne? Res je bilo toplo. Ne? Ampak zadnji dan... Toplo je rekel, toplo. Ne, ampak zadnji dan vožnje, ko smo se pelali nazaj in ko smo imeli na izbiro, ali gremo po glavni cesti, da to zaključimo, ali gremo še malo po notranjosti, smo valjda rekli, gremo po notranjosti. In tam vmes, ko smo se pelali, je bilo 40 stopinj. Res nam je bilo vroče. In pa, ko smo šli proti Katmanduju, je bilo tako, kot prvi dan, se mal dvigneš v hribe na 2,5 in greš čez nek predel, kjer očitno skozi pada dež. Ker ko smo začeli pot, je padel dež in zdaj, ko smo šli nazaj, je tudi padel dež. No in ker smo videli, da pada dež, smo se smo vsem vztrajali, smo se oblekali, dežjake ali pač jakne. Ne. No in jaz sem eno precej debelo, tako moram reči. In jaz sem bil moker od vročine. Jaz sem bil v bistvu prešvican. Potem sem se oblekel in potem smo se začeli voziti v dež. Ne? In ko smo se dvignili na 2,5, je temperatura padla po 10 stopinj. Se pravi, 40 na manj kot 10. Jaz sem bil noter odprej moker od švica, od zunaj sem bil moker od dežja in pokaj ti začne motoristi bojo vedeli, ker ti preteče kapljica po določenem času tako po vratu dol, ker pride čez ali pa tukaj, ne. Takrat sem pa res rekel, kva mi je tega treba. Ne. Preden odjadramo na Lufthansa pa nazaj domov v Ljubljano, imamo kle še eno položnico. Čaki, pride na vrsto položnice malo poznaj. Jaz bi uvalil Conti Corner. Najprej pa tako, jaz sem se ful veselil in sem noro vesel, da v bistvu smo zdaj že zakorakali v drugo uro, da smo uro si govorili. Mislim, da sem vse povedal. Ja, ampak meni se zdi, vsaka sekunda tvoje zgodbe se mi je zdela fascinantna. Zato, ker si pripeljal Indijo in Nepal in vse to si res pripeljal v podcast in točno to sem se tako veselil, da ti sploh ne znam povedati. Predvsem pa je to sigurno življenjska avantura. Ne? Stari, ja. To pejte, tisti, ki niste sebata spremljali na motorju pod streho sveta, pejte te storije pogledati. Jaz se spomnim, sem eno jutro odprl telefon in videl story. In prav videl, slišal sem sebi, ki si objavil tistega 3 v vrsto kamioni. Ja. Ki se po eni oski cesti pripeljajo 3 kamioni, v štric. In jaz sem v tistem trenutku pomislil, sem rekel, dobro, da seba zdaj tu stoji ob cesti, pa snema, da ni tam nekje vmes na motorju, pa se moraš tam ogniti. Ne, res je bilo. Jaz sem se potrudil, ker v bistvu ne moreš deliti vsega tega, to, kar vidiš, ne moreš ne poslikati, ker tudi slika, ki ti slikaš nek lep prizor, ga nikoli ne moreš pričarati, še tako dober, ne vem, fotograf, težko to naredi, pa jaz nisem fotograf in ne moreš ne povedati z besedami, ne opisati, jaz tudi zdaj ne morem vsega tega, ampak jaz mislim, da v življenju nisem toliko storijev naredil, kot sem jih zdaj, ampak je bilo zanimivo, ker tudi ogromno ljudi mi je pisalo, da jih zanima, da jim je všeč, tako da jaz sem se potrudil, kolikor se je dal in ja, gor je, da se videti, tako da in to je to po mojem.
Ja, dobro, ne vem, na kakšnih gumah ste se vozili, ne vem, so bile Conti ali niso bile, najbrž ne. Ne, niso bile Conti, pa bile so tako stare, da ti raje ne povem. Malo preperele že, ne? Ja. Da je bila guma razpokana, kot moja peta. No, meni so jo zamenjali po dnevu ali dveh vožnje, ker je toliko noro tresel. Tam, ko smo se prvič pelali 100 na uro, moj motor je tako skozi delal, sem jaz majster rekel, da je to nekaj ni v redu. In rekel, ja, mislim, da guma ni v redu, bomo zamenjali. In pa so mi zamenjali gumo in je bil drug motor, jaz sem lahko pol na gumo celo bremzo, ker to itak nima ABS-a te motori. In sam, da si malo za bremzo, to je skozi drsel. Prvič vroč asfalt, ta veš pesek, pa to tako dalje. Pol je bilo kar v redu, niso bile Conti, povej. Ne, atmosferci sodelujemo s Continentalom že nekaj časa, sem pa tja omenimo, imamo en del podcasta, ki smo ga pomenovali Conti Corner. Že v prejšnjem podcastu sem jaz to posebej posnel, Jure, jaz pa ti sva z vrečkom govorila, se pa boš pokazal kalu. Stari, je kar zaloga, ne? Dajmo pokazati. Ne, veš kaj, na basu sem na 3 skupinske teste, kjer je Conti kar konkretno pošolil konkurenco. Ta prvi test so izvedli pri nemški reviji Auto Bild, v bistvu njihovi uredniki testov so se spravili in je Continental Sport Contact 7, to je guma, na kateri predstavitvi sem bil, in če koga zanima atraktivna avtomobilska vsebina na tej gumi v Continentalovem testnem centru, ne grejo na Komotra Minuta YouTube, pa ne vpišejo Komotra Continental Sport Contact 7. V glavnem, testirali so dimenzijo 245, 35, 19. Mislim, da je bilo 7 konkurenčnih gum, pa je Sport Contact 7 domov prinesla zmago. Gre seveda za neodvisen test. Predvsem pa sem si zapisal, pohvalili so handling v mokrem in v suhem, vodljivost, aquaplaning, tudi pri športni gumi je to pomembna reč. Ne samo zato, ker bi se kdo na dirkališču znajdel, ampak se posod voziš s to gumo, ne. Ful so pohvalili pa tudi zavorno razdaljo, kar pa ne bom zdaj razlagal, kako je to pomemben. Drug test. Na tem testu je pa Conti Premium Contact 7, to je pa guma, ki jo jaz furam na Daretu polet. Med stari, da ne bom narobe prebral, med 52 gumami iz Evrope, iz ZDA pa iz Azije je Premium Contact dosegla drugo mesto. Tudi pohvala za podobne karakteristike, vse skupaj so testirali na BMW-ju Enki, dimenzija, ki so jo testirali, je bilo 215, 55, 18, to se pravi ena taka guma, ki ni tako, bom rekel, vesoljsko športna, oziroma jo srečamo na recimo tudi veliko športnih terencih. Pohvalili so ekonomičnost, varnost, obrabo, pa tudi fun faktor. V smislu tudi z gumo, ker ni, bom rekel, primarno športna, kot je Sport Contact 7, da se da lušteno krokovinka zapeljati, kar pa tudi jaz lahko potrdim. No. Nisem še konc, še en skupinski test je bil. To so izvedli pa pri Automotornem športu, so pa testirali, je pa prvo mesto prinesla domov Continental Ultra Contact NXT. V bistvu tukaj je bil pa predvsem pozornost obrnjena v gume, ki imajo tudi zdaj sem pa zgubil besedo, ki so bolj trajnostno naravnane. Dobro sem se spomnil. Tukaj je do 65% surovin, ki sestavljajo gume iz recikliranih materialov. To je pa tudi kar posebna znanost. Ne? Mislim, se itak naredi dobro gumo. Jure, ti si tudi že bil v Conti testnem centru, se mi zdi več kaj enkrat. Ne? Ja, kaj enkrat gledaš te mojstre. Ne? Zanimivo je, ne, če si že glih reciklažo omenil, kle lahko mogoče tudi Continentalov članek zraven prepnemo iz motorevije. Ja. Ne, oni imajo že reciklirane gume za tovornjak, ne? Obnovljene gume. Ja, članek, test. Obnovljene gume za tovornjake pa avtobuse, ne? Ampak to ne pomeni, da ne bo kdo narobe mislil nalita guma, ne? In tiste številke, koliko v bistvu taka guma v tovornem prometu zmore, pa da jo pol zvulkaniziraš na novo, obnoviš, tudi tam je dost natančno proces ta opisan, da ne bom preveč zašel, pač bomo dali link zraven, ampak kar se meni zdi zelo zanimivo, da smo se takrat pogovarjali na Contiju, da tudi avtomobilska guma je že danes pripravljena tako, da bi lahko imela 2-3 življenja. Pa še enkrat, ne govorimo o nalitih gumah, ne? Govorimo o novi vulkanizaciji, dejansko prenovljeni gumi, ki se lahko prodati kot novo. Boste lahko prebrali. Ja. Povej sebe.
Aha, 200 let že sanjam. Muska, kaj se dogaja? Moram povedati, A, da se nismo zmenili. ne, niso se zmenila. Jaz To je sem zdaj se hecen zgleda. po naključju smo prišla v... Oba v teh kanarčkastih hudih, Ja. ampak meni gli za to, ker je to kanarčkast mi je všeč in jaz sem rekel, ja, danes bom po tem in pridem sam in Ciril tudi o tem, tako da nisva se zmenila. Je pa to od petke, delali bomo nekaj za petko oziroma s petko, ampak Ja. glej. Ne. Ja, ti, ampak Ni jaz pa ne vem, to a ste reklamno. ugotovili, ne? Vemo, kako načeloma so Slovenci pa še mrzdo nadrkani proti električnim avtomobilom. Ne? Sam, če kjer od teh novejših avtov proba ali pa mu uspe mal podreti, pa pridobiva tudi simpatije, je pa to petka. Ne? A se strinjaš? Jaz mislim, da Ne moreš jo zignorirati. Ne, Jaz ne sem jo moreš, danes videl na, ja. unem, na avtomotošovu v Ljubljani. Ja. Pa cute. Avto je res cute, Ja. avto je res dober. Mislim, vizualno je ne, dober. Ja, ja. Pač je električen, ne, ampak lej, tako pač je. No. Zanimivo je, tudi ko mladi. Zdaj je bil konc letošnjega izbora najboljši za volanom in je bil pokrovitelj tudi Renault, ne, in je pripeljal na vaje tudi petko. Pravzaprav so bile dve legende, ne, stara katrca, stara petka pa nova petka in res ta Renault 5 jim je pa res ratov. No. ja, Ta nov Renault 5 jim je res ratov. Dizajn je, mislim, se pele se ok, ampak dizajn je meni to veliko pomeni. Stari, kada je reklama zdaj za petko. Ja. No, mislim, Ne. Spet v bistvu nimamo nič. Ne. Bo pa pač v sklopu. FNZ. A boš nosil za pesnico? Lepa je. A? Ne vprašajte, če boš nosil, po mikrofon govori. Bom nosil. Pa je pa nos. Jaz jo bom zagotovo. Čeprav veš kaj pri teh Lahko pa zapisnicah, zbereš tudi, kjer malo me cuka po kocinah, vidim. Aj, nič hudega, dobro. Dej ti. Sej bod vesel, da imaš okrog roke. Malo me cuka. Ej, Za pesnico. Dej pošeljujmo v Nepal mail, če lahko za Cirila Eno 400 brus papir, da mu ne bo kocine cukalo. No. Ne, mogoče moraš provat pa eno, kad ni na elastiko, da je na špago. Ne, v redu je. Johnny depilator. Ej, Kva? vidva. Kva? Se pravi, mi imamo dogodek, a bomo 17. povabljeni na to? maja. Kaj? A to malo povabimo, ne? Ja, mislim, tako kot sem na začetku rekel, Ja. 17. Vaja. Vaja ven je 17. maja, sobota, dajte vleteti, festival nakupov in zabave bo v BTC-ju in mi bomo tam. Ja. Imeli bomo 2 stroja, predvsem bi se pa radi pogovarjali. Pridite nas tudi izvati. Nismo se postavili na nobeno stran, ampak radi bi se pogovarjali o avtih, v kakršnih koli, ampak seveda avta, ki boste pa v spredju za debato, boste pa ravno petka. Pa v bistvu najbolj razborljiv električen športni avto, če vštejemo Rimac Nevero. Ne, recimo. Ker to je pač v bistvu bila tudi nekakšna želja PTC-ja, ki tudi valjda strmi k lepši in čistejši prihodnosti. Ampak maj ne bo edini dogodek. Mislim, maj mesec ne bo, v maju mesecu ne bomo na edinem dogodku, ampak bomo še na enem in sicer čist na konc. 31. maja. 31. maja. No. In naš 31. novopečeni motorist bo zdaj povedal. 31. maja bomo pred trgovino Jogi v BTC v Ljubljani. To je ta motoristični outlet center, ki doskrat lahko prideš po novo, mislim ne, vedno prideš po novo opremo, ampak Doskrat po Ni outlet, imajo tudi outlet cene, ampak je tudi drugače normalna trgovina. Outlet cene bodo pa naredili tak dan odprtih vrat, se pravi 31. maj. Atmosferci bomo leteli, imeli bodo brezplačno pogostitev, šli bomo kakšne čevape pikant. Zanimivo bo to, da bodo pripeljali tudi zelo zanimivo floto. Mislim, da bo kar 20 različnih motorjev. Kamion, ja. Zdaj le enega najbolj vročih kitajskih izdelovalcev, CF Moto, bodo tudi tam. Pol bodo imeli testne čelade, LS2. Pa una, ki smo položnico imeli za to čelado. Ja, Se spomniš? ja. Se ti prinesel, ja. Moja, jaz imam doma eno, pa že sem kupil prej, smo mi začeli z njimi delati, tako da sem Ja. malo temo brcnil, ampak mislim s tem, da sem Pa dobil obljubili so, za boljšo ceno. pa obljubili so tudi seveda popuste za vso opremo in jaz jih imam na sumu, da se bodo kar izprsili, zato ker niso hoteli povedati koliko. Tako da, lej, 31. maja se dobimo pred Jogi centrom, kakšno rečemo tudi, Točno tako je. kakšno rečemo tudi o motorjih, na motorjih, kakšno jakno probamo. Pa pridite motoristi, jaz
jaz se vedno rad pogovarjam tudi z motoristi. Dobar. Jaz sem se verjetno dal v trgovino, kjer prodaja motoristično opremo, Da prije, kakšen pa še motorist. tovornjakar, ja. Jaz tako nisem imel izpita za motor, sem kdaj zavil v motoristično Si ne. trgovino. A, Ja, smo okej, mislili, okej. da je v bistvu čisto na organski način ufurali drugo položnico. Super. A ja, pa res, ja. Ej, pa ker smo že pri Imaš zahvalah kakšno? pa sodelovanjih. Ne, sam rad bi pa opomnil, da Jure, zdaj pa ti meni povej, kako mi na digitalne ceste spravljamo podcast. Giga cool, giga cool. A1 nam pomaga, z najbolj kul, giga kul. Giga hitrost, Jure, giga hitrost. Sokol celet. Ja. Hotel sem vam drugače povedati, A1, tudi zdaj, ko je okoli moje hiše na drevesih listje, digitalna avtocesta nič ne zamuja, še vedno vse signali Ura. pridejo čez, tako da tisto bazno ste tako naštelali, Ja. da po V moje... bistvu zdaj iz tvojega konca edino, kar zamuja, je ti, ki priješ, kadar smo zmenjeni. Ja, signal je zdaj, Signal je hitro okej. pridejo ti pa si Ja, stari. lej, jaz pa nisem, Lete pa malo jaz pa zjebe. nisem na najbolj kul omrežju, ampak sem na avtocestnem omrežju. Ha, ta je pa malo drugačen. Ne? No, ampak zdaj, ko so še na dveh kolesih pelil, velikrat bo lažje. Ja, to je pa bilo. To je pa bilo res zadnjič, je bilo pa to tako doživetje, nisem mogel verjeti. Pa Kva, sem se si čisto. medveda videl. Ne, sploh ne. Ampak enostavno toliko časa prešpara motor v teh gnečah. Jaz tu mislim res noro. No? Ja, dobro. Stari, zadnjič je bilo prvič v liveu ali pa prvič po mnogo letih, ko smo snemali za A1 Giga Cool, ki je rekel, jem zdaj štartu tam iz Tacna, sem se mislil, ma jaz ga čakam spet. Prijem tja, Jure mene, jaz sem tam na Lavorci še bil, ta je že bil model in že čakal me z čelado Vidiš. dol pa vse. Pa po pravilih sem se vozil. Ne? Ja. Ja, pa kako pak? Ne, ampak jaz sem bil šokiran, da si bil toliko prej, ker to je nekaj nenavadnega. Ej, folk, tisti, ki poslušate, a ima vsaka družba enega, ki skozi zamuja? Dajte ga napisati ali v komentarje ali pa povejte, koliko je ura. Pri vas se doma. Ciril tu. Da je stari, fuck off, res. Kdo je Ej. danes 5 minut potem, ko bi mi mogli že snemati, napisal, če saj še odložim otroka, čez 10 minut sem. Jure je zmeri en semafor stran, stari. Ja, Ti si vedno ja. en semafor stran. Ali pa tlele sem pri tunelih, sem pa te tuneli so lahko v Prekmurju, ali kje so. Ja, sam tu je čarobnost poti. Ali nekoga srečaš, ali padeš v zastoj, ali rdeči interval. Tukaj je bila gužva, da sem zadaneš. šel po dolini Ne. reke Krke. Ja. A veš. Ampak čar promete ti ta zgodba, poglej sebi. Ja, sej vem. Ne. To je bila res gužva. Ej, kaj, gremo naprej. Gremo naprej. A? Gremo. A veš, kje sem bil danes? Bil sem tle v Ljubljani na Automotor šovu. In kako je bilo? Stari, jaz moram reči, da pa nisem bil edini, ker gremo na začetek. Rok Kostanšek z ekipo, veliko ekipo je to organiziral in je ta event napovedal že lani. In veš, ko nekdo reče, na Gospodarcu bomo zafilali vse hale in videli boste avte, ki se jih res ne da kratko videti in vse živo se bo tam dogajalo. Pač, jaz ne vem, jaz sem to malo z rezervo vzel ne zato, ker sem podcenjeval, ker bi podcenjeval Roka ali pa ekipo, ampak veš, sestaviti tak dogodek, napolniti gospodarsko razstavišče in držati obljubo je, no mi rekel, nemogoče, ampak sploh v prvo narediti je res, res težko. Jaz sem šel danes tja in sem bil sam odprtih ust. Mislim, veš, dejansko vidiš avtomobile, ki so stari, tam je bil Ford GT40. In valjda vsak normalen človek, ker vemo, kako je to redka zver, bi rekel, ne, stari, bi rekel, valjda, kdo je to repliko delo, Ne ne? tega, ampak Ne. drugače si ga pelil. Ja, sem, ja. Ta novega, ampak ta je bil pa ta star. No, ampak si ta noga. Ja, sem ga pelil, ja. Jaz Ga tudi. Fuck off. Pa še malo pred mano, a? Ja. Je nič in pa je Rok reče, ja, nič, to je drugače v Le Manu dirku, ne, 67. Ne? In je original GT40, sicer je tam zgoril, pa so ga pol zrihtali, ampak hočem reči, videti ikono od avtomobila, ki je original in ne replika. Videti konc koncev tudi so pripeljali Cybertrucka, ne, enega in edinega v Sloveniji. Ta avto je izjemen magnet, pustimo zdaj, da polarizira, da je pa ni, pa smo za, pa proti, pa to pa stari, dečki so pripeljali Rimac Nevero. Bro. Ker so oni rekli, ja, tok pa tok, ne bomo mogli, to košta, pa so se za glavo parili, na koncu se skupaj vzeli in so šli dol s prikolco, eno orang, uno to zaprto in so pripeljali Nevero v Ljubljano, stari. To je, mislim, kdo je to naredil? Mislim, Atmosferci. ja. Nisem to zato, ampak Ja. hočem reči, zares težko je dobiti in
videti take dragulje, poleg drugih avtomobilov, stari, pa če ni bilo Mustangov 20 tam, razni stroji in je bil res praznik za učke in za veš, videl si dirkalne avtomobile, športne avtomobile, avtočke na daljinsko, zbiralci Hot Wheelsov, roba se je prodajala, veš, takeli bombončki, ki si jih ti prinesel, ki imaš tam le unimoga gor. Tokenih stvari je bilo, tako da se mi zdi, da tistih 20 ali koliko evrov je bila karta oziroma predprodaj še manj, je stari boljš naložiti denar za en vikend, da greš ti si pogledati te stvari od blizu, da se podružiš, da srečaš somišljenike in vse pohvale ekipi, zdaj so se v mestu od fotke rolale, sem danes Roku rekel, stari, če imaš fotke, pošlji mi kaj, da bom lahko podložil, ker se mi zdi, da kdor ni bil, pa bo mogoče si zacahnil, da bi šel pa lahko naslednje leto pogledati. Jaz si samo želim, da bi Rok in ekipa to ponovili, ker je bilo res pizda na nivoju je bilo, no? Res, Actini je imela McLarena tam, stari avto je bilo maljavžen, no? Bravo. Res dobro. Prav škoda, da je v bistvu sam 2 dni se skapne. Sej se mi zdi, veš, pred koncem nedelje je tudi že tako, ampak 2 dni puna kapa, pa se mi zdi, da izjemen potencial za naprej. Veš, tudi prostor bo lahko še mal bolj zorganiziral, od Grošla tam malo je vozil, je imel, bom rekel, taki mini taxi ride z enim Caymanom, ja. Krasno, no. Tako da Ljubljana, Slovenija je rabila en tak dogodek, oziroma spet ponovno en velik dogodek, ker zdaj 3 leta predtem so pač se še kaj drugega tu dogaja, smo imeli New Limits, zdaj pa je to na vrsto prišlo. Predvsem pa je vsem res začestitati, ker to moraš biti prvič res ustrajen, drugič, to je veliko trdega dela, pa res so avtomobilski zanesenjaki in jaz to izjemno spoštujem. Ama za sebe tudi tam? Jaz sem tam malo ga dal v prevrčalnik. Ja, tam malo je. Ja. Pa tudi kar lepo bero, strojčko so pripeljali. Ja. Smo imeli dirkalne. Zveze, ne? Ja, smo imeli tudi dirkalni kart. Evo, tole ni položnica, ampak tu vam pa priporočam, pejte probati k Domnu na Ptuj, ki ima komplet izkušnjo dirkalnega karta. Ja. In je tudi program tako zasnovan, da greš tja, pokažeti, oblečeš se prav. Taka res cool izkušnja. No? To je tako kot ena taka mala šola Formula 1. Od kdaj ima to stari? Od lani. Jaz sploh tega nisem vedel, stari. Ampak res ja. ta hudi dirkalni karti. Prav posebej program je, moraš se naročiti. Ampak to je tako, kot sem rekel. Ja. Mala šola Formule 1. Super. Si hotel nekaj reči sebe? Ja, veš kaj, v bistvu sem hotel reči, ne vem, če ste videli še imela kaj drugega, ampak a gremo mi zdaj v teh dirkalnih avtov k navadnim? Ja, jaz sem zelo za. Kaj zdaj, kakšna pot v tujino ali bomo kaj drugega povedali? A smo kje bili? Ja, jaz sem bil na 2 lokacijah. No tej, pa povej. En teden nazaj sem šel za en dan v Pariz, kjer nam je Citroen izvedel svetovno premiero Citroena C5 Aircross, to se pravi, gre za novo, drugo generacijo. Avto pride k nam jesen, lansirna barva, lansirna barva je ena taka luštna zelena je ful popularna, ne? Ja. Zadnji čas je pa pri supergah, pa pri jaknah, pa to. Prvi ure to je že skozi zelena popularna, ampak avto pa moram reči... trendu, Jure. Zelenski zelena. Moram reči, da je avto zelo prijeten za pogledati. Tako pač ima nekaj malega karakterja, lahko bo hibrid, lahko bo električen tudi, ampak pustimo zdaj pogonske zasnove pa dosege in te stvari, bo še čas za to, to je bil zdaj prvi ogled, ampak mene je prepričal predvsem v dizajnerskem smislu. Zadnje luči so rekli, kako je že air lights, neki air wings, light wings, neki. Glavno, zadnje luči so vesoljske, meni je dizajn zadka, mi je krasen, zanimiv avto, ki bo najbrž tudi zelo pomemben za znamko. Pridemo še pol na C3 Aircross. Meni se je prikupil, mislim, da bo imel tudi od celega koncerna najdaljši zaslon z največjo diagonalo, ni zdaj to nekaj ekstrem, mislim, da 13 palcev. Fajn avto, no? Zanimiva premjera, se veselim, da grem za volan, pa kar nekako vem, kako se bo pelil, ali pa pričakujem lahko kar že ta aktualen še v tem trenutku Aircross, se vemo, ne, pač te hidravlični, kako se reče, dročniki, omejevalniki delajo na makadamu čudo, ne. Mislim, delajo na vseh luknjah. Ja.
Zdaj pa, a skočimo na domačo, ne, da še eno povem. No? Ker sem bil zdaj 2 dni nazaj, sem pa leto še za 12 ur v Štokholm, tam je pa Škoda pokazala Enyaka, pa RS-a, kupeja, pa navadno izvedenko. V bistvu gre za blagi facelift v smislu tehnologije, ni nekih velikih novosti, mislim, da ga mehen hitrejš lahko filaš. Predvsem pa čist, tako kot navadni Enyak, ima čist spremenjen sprednji del. Zelo predrugačen, mi je simpatičen. Folk se je v komentarjih na Facebooku užgal, da te avti nimajo duše. Pa tako. Jaz pa ne vem, če upam iti toliko daleč, se strinjam, da mora avto je tudi fajn, da ima ta prav motor, ne, pa da gre na bencin mogoče ali pa orang dizel, da to zagotovo nekaj prinese duše, ampak od teh električnih moram reči, da so meni po občutku v kabini, pa ne vem, je to zaradi Alcantare na armaturki, pa to, da so mi te Enyaki, pa te scene, da so mi kar všeč ali pa blizu. No. Mislim, sploh te RS-i, ne? Mislim, RS pa itak, ne. Čeprav resnic podvozi, pa tako se od Sportlina ne razlikuje to, kar slišim, ne. Ampak tako, zanimiv avto, tudi samo gled, pa smo šli pa še na eno tekmo, ki je bilo v bistvu otvoritev svetovnega prvenstva, ki je na Danskem pa Švedskem, pa smo gledali Švede proti Slovakom, pa so jih ubili, ne, 5-0, krasno vzdušje, pa lepo uvod v začetek facelifta enega avtomobila. No. Tako, jaz sem bil, to sta bile moje 2 poti, čez 2 dni Jure, greva pa midva na Polo 50 let, praznuje v gor v Nemčijo, to bomo po naslednjem podcastu pokrili. Bo pa tudi kaj za videti starih avtov, pa tako ne. Zelo se veselim. Ampak hotel sem, apropo te nove Škodine maske, tudi jaz eno pridati, ne, naprimer Elrock, ki je čist pač nov avto, ne? Ja. Mi je ta maska takoj potegnila, ne? Ampak tisti hip, ko si pa ti objavil ta facelift RS-a, sploh v tisti stropeno zeleni barvi, sem se pa spomnil na Toskano, pa Makedam, ker sem tale RS pretegnil čez eno vink, pa pol še ko sem šel slikat, pa je kolega to isto naredil v Dimu, se mi pa res zdi, da je ta maska mogoče zgleda mi malo generično, ali pa se nisem še navadil. No. Tako da razumem ljudi, ki so tudi kakšno kritiko napisali. No. Pa veš, kaj ti tudi povem, kaj je recimo ful zanimiv, ne? Da več lučk avtomobilisti dajejo v sprednji del, slabše to sprejeti. Ne razumem zakaj. Mislim, ne razumem, če so premehne, če je razmerje med njimi premehne. Veš, kjer je bil dober primer stari, ker sem bil na CLI-ju v Rimu. Ker ti imaš CLI, imaš lahko hibrida, ne? In hibrid ima klasično masko, tako kot vsi CLI, oziroma ni nobenih lučk, klasičen ta grill mat spredi. In tega so ljudje pozdravili. Električen, ki se pa meni v bistvu ne zdi tako napačen, ampak ima 160-110 teh lučk zvezdic, je pa folko bolevo. Ne? Veš kaj, jaz mislim, da je avto je pa ena taka stvar, ki je, veš, navada je železna srajca. Ne? Ja. Od nekdaj vemo, da ima avto od spredi 2 luči, ne? Masko na sred podbijač. Zdaj ima pa 140. Ja, zdaj ima pa 140 in valjda, da je to... Sam seba se spomniš, jaz se spomnim, mislim, da je bil prvi serijski avto, ki sem ga jaz pelil, je bil A5, ki je imel 2 ledice. Prej led dnevnih luči ni bilo praktično na avtih, ampak dokler je bilo to nekih mejah normale, so ljudje to zagrabili, pa ne, zdaj, ko so pa maske, pa osvetljeni logotipi, čeprav je pa res, da osvetljenih logotipi so pa tudi meni mal... Nisem tako, v bistvu, malo kitajsk delujejo. No. Okay, v bistvu. Kva? Ti si šel C5 pogledati v Pariz, ja. Jaz pa seba sva pa šla C3 pogledati pa kar na vrhniko. Aircrossa? Aircrossa. Ja. Je pa se že zapeljal na slovenske ceste. Ne? Pa kdo je bil še tam? Pa Ciril je tudi bil. Sem najprej sva jaz pa seba. Ne, najprej sta vidva prišla, pa sem jaz pa prišel. Ja, ni čuden, stari. Ker je zamudil, ne? Ne, a to je mogoče, stari. Ampak sem imel nekaj, je pa zanimivo, ne, C3, ne. Kaj, ja. Ja, C3 kar precej zrastel in en slajd je bil, da je pač zdaj... Aircross, ne navaden. C3 Aircross, ja. Tak križanček oziroma cestni terenček, ne. V bistvu je kar precej zrastel. 23 cm je daljši, kot je bil, pa tudi na voljo je, mislim, za doplačati za 850 €, da je 7-sedežnik na 4,39 metra, kar je pa že kar kabinski tloris. Ne, to je kar malo. Vse zato je zrastel, ja. Ja, vse zato je zrastel, ne, ampak Klej je tudi treba povedati, da ni zdaj on v resnici največji v B razredu oziroma med kompaktnimi cestnimi terenci in križanci. Kdo pa je večji?
Ni večji, je pa praktično enako velik, ne, Oplova Frontera. Še drugi Stellanti so v produkt, ne. To so naprimer malo na tiskovki zamočali, ne. Sem li danes kviki sestavil za Frontero, za jutro. Pač Frontera je sestrična od C3R Crossa, ampak drugače pa avto zelo simpatičen, meni osebno in tudi, ko si rekel, te res Citroeni spet dobro izgledajo, tudi 20 centi od tal, lepo se noter usedeš, tak možakarski izgleda. Pa kar sem pa zastrigel za šesi, je pa vstopna cena, ne. Za kjer ga zdaj govori, za bencinarja? Za bencinarja. Najprej bom za bencinarja povedal, zaradi tega, ker še do nedavnega smo se pritoževali, da praktično za 20,000 evrov se sploh ne dobi več družinskega avtomobila, ne. No, klej pa moramo reči, da so pa cene tako podobno, kot na Oplovi Fronteri postavili kar zelo konkurenčno, tudi za C3R Cross, naprimer benzin, turbo, se pravi 74 kW oziroma 100 kojnov, 16,990 evrov. Super cena. Pazi to, elektrika, sicer sta malo baterijo. 44 kWh. BEV 300 model je pa subvencijo, pa s financiranjem 17,990 evrov. Ne? Tu je pa že prostoren električen avto za subvencionirano ceno, ki je pa že lahko rečemo skoraj za vsak žep. Ne? A je to tudi tam s Frontero? Zdaj za Frontero električno. Mislim, da je malo več. Frontera je 19. Frontera nista malo baterijo na voljo. Mislim, da je Frontera je 19 pa nekaj. Ampak najbolj, ali pa še tale, no. Kar povej. Ta je tudi dobra cena, se pravi, tu je pa ta nov trivaljni turbomotor EB2, tu je nov motor s ketno, ne več Jermen, ne. 75 kW pa 21 kW elektromotorja, se pravi tisti hibrid, ki smo ga tudi že probali v kakšnih drugih modelih, no ta je pa 22 ur. Tako da ne moramo reči, da cene niso tako zanimive, da ob tej tehniki bo tudi avto zanimiv zagotovno. Bravo, Jure. Preden smo začeli snemati, smo se zmenili, da bomo tele domače na hitro odkljukali. Ti si jo zdaj totalno hitro odkljukal. Ko sem jaz hitro odprl to. Svaka čas. Preberi še, kje smo še bili, oziroma kje sta bila, vidva, kamene ni bilo. Jaz sem najprej to naredil, čakaj. Zdaj pa počaki. Bravo, stari, 200 let, že sanjam. Tu se pa res dobro sliši. Stari, ste kar pozorno poslušali, ne? Jaz sem še bolj slišal na sluškah. Ta je čist druga zgodba, sem sladek. Moj je bil bolj, limonca je bolj sladek kot tale. Limona s šipkom, my new favorite, evo. Kar v redu. Veš kaj moramo povedati, naš ta hitri gost Toni Mulec, dakarski maček, je postal BMW Motorrad ambasador. Furo bo čist serijskega BMW-ja F900 GS. Dobil je pa zanimivo nalogo, pokaž ljudem, kaj povsem serijski motor, potovalni enduro, ki je mogoče sicer bolj terensko našpičen kot kakšen drug, zna. In če bo kjer to znal pokazati, bo to zihar Toni Mulec. Se prav že veselim prvih objav, ki jih bo dal, pa tako res me zanima, kako se bo sta ujela s tem GS-om. A bo kaj na social dajo? Ja, itak da bo. No. Jule, zdaj imam pa jaz en vprašanje zate. Povej. Če damo kakšno huskvarno ob stran, ne? Ja. Če bi ti hotel biti ambasador za eno znamko za vozila, ki se vozijo, dvokolesna ali pa štirikolesna ali pa karkoli, kjer znamka bi bila tebi tako, da bi hotel biti ambasador? Kaj karkoli? Karkoli. Sem zdaj veš, ajš kaj rekel, prav napisal bom pa ti pokazal. Dej, povej. Mislim, a sem lahko za več znamk ambasador? Ja, lahko. To drugače, in the real world it doesn't work, ne? Ampak lahko povej. Ja, sej, ker sem avtomobilski... Počak mal. Ne more se odločiti, zdaj ni šans. Kjera znamka, Jure, no? Kaj, Ferrari ne? Ne. Ja, ti moram jaz povedati, stari, pa da ne se zdaj zjebal. Pa Zanga. Ja. Ne, ker nisem ustojna znamka, drugače za uno bi bil takoj, ne.
Kjero? Je Unimog. Ja. Sam to nisem ustojna znamka. Se vsem lahko bi bil ambasador za Unimoga. Ne. Bil bi pa tudi, veš kaj bi bil tudi ambasador, ne? Naprimer za Fenda, ne? No, to sem pa jaz hotel reči, zihar bo za en traktor v letu. Dobro, v redu. Dobar je. Šel si v svoje špuri. Kaj imamo še za povedati, dečki? A se moram jaz kaj povedati še? Ne, pa zakaj ste me zdaj tako nasilo? Kaj si mi dal to zdaj, da mi si mi čist smiselni tok spremenil? Jaz sem mislil, si s Tonijem zaključil. Prav? Ne, hotel sem ti še reči, da sem se prvič usedel na tavelskega GS-a BMW-ga, ne? Si ga zajahu. Pa pelo tudi. In klej je spet pero in rekel, da je stari klele po parkingu, nujno se v starem motorju, pa ga čist z malo gasa pel stoje, ker ne boš, mi ne verjameš, da je lahko tako lahkoten. Se pravi, na ta hudega GS-a s samodejnim menjalnikom. In? Čist sem bil blown away. Bravo. To je pa, kaj je ciklistika taka dobra? Vse, stari, pa predvsem je mrcina, ki je tuk lažji. Z avtomatikom je lažji, kot je bil prej. Dobro, to si dobro povedal, ki je mrcina, ki je tuk lažji. Kaj zdaj? A imamo še kaj? Do tega motorja sem jaz full respekt. Se vem. Ja, ti si imel respekt, če mrz čisa drugega. Ja, ampak pustimo zdaj to. Ej, dej, a smo podelali domače? Ne. Hyundai Inster se je tudi pripelil. A se res? Ko smo ga na Danskem vozili, pa se nam je vsem tako lepo usedel v roke pa v noge. Prav več kot pol leta nazaj smo ga vozili. No, ja. To ne te rekel, da sem jaz. No, pa ta je tudi dobra cena, ne? Subvencijo 16,890, ne me čisto za besedo držim, ampak sem skoraj zihar, da sem pravo ceno povedal. Je pa zanimivo, ko je full modularen avtoček. Ti si se usedel zadaj, jaz sem se usedel zadaj. Tu je mehen električen avto, Pulja sim pa stari, no. Ki ima totalno prostorno kabino. Pa veš kaj je fora, sem ugotovil, da tudi oba sprednja naslonjala lahko podreš, tudi vozniku ga. Da dejansko se lahko ležeš pa prespiš noter. To je en duhovni naslednik ta prvega Twinga, stari. Točno to. To mi je najprej na misel padlo in fora je v tem, da kljub temu, da je avto mehen, ko to narediš, je noter za 2,20 metra placa. Dejansko, meni je ta avto bolj simpatičen. Ja. No, super. A ja, pa še en je pripelil. Ja, Mitsubishi, ne? Mitska naša. Mitska. Po dolgem času nova. Ja. Tretja generacija Outlanderja. Priključni hibrid, 450 Nm navora, 306 konjev, 4,70 metra, zelo napolno narejen avto, vsi S, AVC, 4-kolesni pogon, električni. Jaz sem ga zdaj kar dobro stestiral, tudi v enih takih zahtevnih razmerah in ja, ta pogon je eden tistih elektrificiranih pogonov, Malo nima alkohola, Jure, kaj se tebi zatika, model? Hotel sem prave besede zbrati, ampak res je dober 4-kolesni pogon. No, pozno je že videl. Ja. Ej, kakšen doseg ima? Na elektriko. Ja. Ja, zdaj, če izkoristiš vso to sistemsko moč, pa če izkoristiš vse tiste programe, ki je tudi Gravel, pa Mat, pa Snow, pa Gravel, naprimer, res ful dobro dela, ne? Je na elektriko 80, ampak če pa popaziš, je pa tam okoli 100, ker je tudi baterija kar velika. Ja, to sem se zato vprašal, ker v bistvu v nekem časovnem obdobju bil Mitsubishi Outlander, priključni hibrid, najbolj prodajan priključni hibrid na svetu. Ne? Ja. Ampak je pa po drugi strani so ga kar klincali, ne? Zato ker je naredil več škode, ki koristi, predvsem zato, ker je imel premajhno baterijo, pa ga Ben zato ni hotel filati. Ne? In so imeli ful visoko poprečno porabo, valjda samo od bencinarja, in so bila ful mnenja, da priključni hibrid ni toliko učinkovit, kot so oni rekli, oziroma da ni tako fajn, ne? Ampak s tem, da bo ta zdaj šel 100 km, oziroma pač tudi, če gre tam od 75 naprej, je to vse super fajn in tako baterijo se ti že splača nafilati in jo lahko tudi pol uspešno pokoristiš. Pa zelo udoben avto je, res udoben. Malo mehkejš nastavljen, ampak avto pa zelo udoben, zvočno zatesnjen,
podvozi super. Pa dobro, to Japonci tako znajo. Zanimivo. Če kaj znajo zatesniti kabino, tako kot je treba. In, ja. Kaj pa ti delaš, Maj? Kaj pa ti spet telovadiš? Nekaj sem se pripravil za vsake slučaj. Zihar je zihar. Ja. Dobro. A je to? A da noč zazumil zdaj to petko, na sebe. Ne, to je že vse kocka, da bi s krompirjem snemal. Govoril o Himalaji. Ne, a imamo, to smo podelali. Ja, jaz mislim, da smo vse. A ful smo dolgi že tam, se? Ja, smo krsti. Če smo domače, pa bomo pa s testnimi avti malo bolj na hitara, ne? Ja. Škaj, jaz bom tako rekel, mi smo fulejnih testnih avtov imeli zdaj, ampak če ni prišlo to na Instagram profil od atmosfercev ali pa od enega od nas, če jaz sem jih umestil in v Quickie in fulejnih vlogov sem posnel, tako da ogromne vsebine pride, ampak seba ti si prej govoril o 2, ki bi jih bilo pa vredno izpostaviti. Ja. Po dolgem času smo imeli na testu Suzuki Swift. Jaz moram reči, da smo kar mal v zadnjem času imeli toliko majhnih avtomobilov. Ja. In zdaj smo imeli Suzuki Swift in istočasno skoraj smo imeli pa še Kia Picanto. Ja. Jaz bom tako rekel. Mene sicer ni bilo, da te sam pripomnim, jaz sem en krog s Swiftom mi je uspel narediti in moram reči, da sem se spomnil, ker sem jaz pred 30 leti začel ta posel delati, smo se že takrat s takimi avti vozili, pa ne mislim, da je da je zastarel ali karkoli. Ampak je drugačen. Meni se je zdel malo drugačen, malo bolj tak analogen, zanimiv, pa niti ne toliko majhen. No. Stari, jaz ti bom tako povedal. Dej najprej Swifta. Ne, a lahko najprej Kia Picanto. Ja, dej. Škaj, najprej... Šmenke povej, kaj se nisem vozil. Najprej, bila sva pa na domači. Respekt Kiji, da... Veš... Kia Picanto v trenutni generaciji je že od 2017. Smo za joko zdaj. Ja. Ne, to je res 0-0 model. Ne, Picanto je že od 2017 aktualna generacija in zdaj so že drugič neki prenovili, pa sem pa tja tako mal ga, ne. Isto sploh ni prenova, ampak je sam nek rahu facelift že... Ja. Zadnjih 8 let. Ne, ampak meni se zdi tako refreshing, da priješ na skoku pa reče oni, zakaj bi zdaj konjak, nam rekel, da zmaguje, ampak ta avto je v redu, mi ga še malo porihtamo in ide dalje, stari. Že zdi se mi to že dober attitude, zato ker se mi zdi, da je to doskrat bi bilo smiselno, še pri kakšnih drugih modelih in pa smo ga hitro po domači predstavitvi vzeli na test in jaz moram priznati, da pri vozni dinamiki se mu malo pozna, je pa res, da Kia Picanto nikoli ni bila v avto, ki bi neki ovinke cilil. In jaz v resnici nimam nobene zamere, ampak ena stvar me je pa malo zmotila, ker obračalni krog je bil pa, da bi letalo nosilko vozil stari. Pa je mejhan avtoček. Okay. Drugače pa komfort, v redu, v easy, v bistvu najbolj hecno je bilo to, da že dolgo časa nismo vozili toliko mehkih avtov, kot sta bila te dva, ampak s tem Picanto tam, jaz sem občutek, da sem 3000 km naredil. Posod sem šel stari. Šel sem v Radlje ob Dravi 2-krat, v Slovenj Gradec 2-krat, Maribor, v Zagrebu sem bil, naredil sem res vse kilometre na tem svetu. Kar dobro se je izkazal, pa varčen je bil. Po drugi strani pa 1-2. To močnejši. Od obeh pa 1-0. 1-2, tam Zikaj ni bil tako varčen kot Swift. Ne, ker Swiftu se pa pozna, da je bil narejen na nov, skonstruiran iz nule. Ta avto pa ima pa stari veselev do vožnje v genih. Pa ne govorim hard iskati stotinke pa ovinke napadati, ampak stari s tem avtom je pa rečeš, ti si pa nov model. Stotinke ovinke. Prav. A lahko zdaj tako narediti, ker je dobro. Ja, lahko, je res huda. Sam hotel sem mi spustiš. V glavnem v Swiftu sem pa stari užival na en čuden, hecno sprevržen način, kot s kakšno Mazdo MX-5. Pač veselje mi ga je bilo voziti, tudi če sem šel v štacuno. By the way, jutro moramo iti iskati. Ampak to zdaj nima fore, ker... Kjer avto? MX-5. A resno? A veš, kaj ne gledam naš testnih terminov? A res? Ja. Sicer ne bo to jutro, zdaj to, ko bomo dali tale podcast ven, se bo že vozil z njo, tako da zdaj si izvedel. Ja, je super. Swift, jaz sem bil še lani že na mednarodni predstavitvi in Japonci so se res potrudili, ker jim je ta avto izjemno pomemben tudi za Suzuki. Ne? In točno to, kar si rekel, kar si ti sebe povedal. Tu je nov avto narejen po
z kančkom stare šole. Pa ne kančkom, orang stari. Orang, Ampak sej. tako nič No, slabega. dobro, ker so tudi tale nov motor Z12T je nov trivaljnik 1,2 litrski, ki ima integrirano električno napravo, noter se pravi je malt hibrid. So to res zoptimizirali. Prvič, kar je treba povedati, da je ta avto res lahko izjemno varčen. Ne? Ja. Res dober. Jaz sem ga tepal, pa sem se vozil spet 4-5-3 stari. Tako. Poleg tega je pa treba povedati, da če nimaš 4-kolesnega pogona, ki mimogrede deluje super, ne, s hidravlično sklopko, ampak ta naš testing ni imel 4-kolesen pogon, je to še vedno avto, ki je pod 1 tono. Ja, stari, eden Pa redkih. res je en redkih, ja. Zato je ta avto tako zabaven, tako iskriv. Jaz sem že v testu napisal, da ta Swift je več kot idealen avto. Jaz ki sem bil študent ali pa 4. letnik srednje šole, jaz bi dal, ne vem kaj bi dal, obe ledvice za ta avto, da bi se lahko... Ti sam reče. lepotec pa ni, ne. Ja, pač, Malo gleda, kaj na ribica, moš kila zgleda. Ciril, ti tudi nisi najlepši, si pa zato si pa bolj dragocen, ne? In tako je pa s tem avtom, a veš. Ne, se jaz se hecam. Swift je meni stari, to je top of the top. Res, kjer bi se rad v resnici naučil dobro voziti, pa na varen način dobro voziti, pa v vožnji uživati. Naj si kup Swifta. Stari, zdaj bi nas pa lahko Peter Verčič že na eno večerjo povabil, ker smo ga kako hvalili. Peter. By the way, isti telefon imam še zmeri, tako da daj poklič me kaj. Ja, fanti, smo mi podelali več ali manj vse, ali kva? Po mojem, da ja. Jaz ne vem, imamo še kaj zapisan, moram malo pogledati. Nekaj smo si še za drugič. Rad sem že 2 košnje z mojim riderjem naredil, sem to vam povem. Še vedno se obrača, veš kako. Obrača se kot umetnostna drsalka. Umetnostna drkalnica, Jure. Drsalka se hoče reči. Je pa res, je pa to res eden najboljših strojev, kar jih imam doma. Ej, Seba, jaz sem si vmes že napisal naslov za tale podcast. Mogoče se bo vmes spremenil, ampak napisal sem si, čigave so krave. Ker si vmes rekel, jaz ne vem, čigave so te krave. Se res ne vem. Pa si saj za pasmo vprašal. Kva je stav? Kaj so, frizike? Pa v Indiji greš v zapor, če govejo župa naročiš. Bi znal biti. Ne, se dobiš juhco. Dobro si to rekel. Ne vem. Ful ima malo mesa. Chicken curry. Dej po indijsko Sam- povedati. What are you trying to say? Ja. V bistvu, Si videl? PTSD. Ja, ne, jaz v bistvu imam ful rad piščanca, ne. Why are you talking like this? Ja, ne. Ampak tam je piščanca, recimo, verjetno najbolj dostopen. In pol v nekem trenutku mi od zunaj čakamo nek avto in tako en model pride na kolesu, eno tako veliko košaroma, enote imel neke scufane kure, ne. Pa to vidiš, ne. Pa tudi po tem piščancu mine vse, ne. Scufane kure. Imamo nov naslov. Pa niti ne scufane, odcufane kure, res, pa to je na pol... Ja, pa kaj vera je unga piščanca ali unga krapa iz une reke ven? Ne. Tam pa, jaz pa, ne vem, če pa tam kakšna žival živa plava... Ne. Tisto je bilo pa res dramatično, ko si v storil objavil, tisto smetit na vodi. Ej, pa to ne moreš videti, ne moramo povedati, koliko je smrdel tam. Čez kasne smeti smo mi šli, da smo do tja prišli, ne. In pa ne vem, že tako sem imel na sumu tega, ko nas je pelil, ko nas je na dvakrat nas je kar mimo pelil, ko smo rekli, daj pelj nas do vode, hočemo videti vodo, ne. Pa kar neki muti pa nakrog, tako da ne vem, kada je bilo njemu malo naroden. Ti, ampak Martin strelja pa kravlu tam po unih vodah, a ni bilo? Ne vem, če je on. Tlepa je Tlepa ne. Ni on neki pogange so nekega srl. Ne. Ne vem, da bi jaz tvedel, mislim, ne vem, a ni on Isti brez bolj po Martinom, Ameriki, pa tam po Amazonki. On je po Amazonki. Ja, nisi ti en intervju, kva ti z njim delal? Jure, tu smo leteli nad Amazonko, tukaj kurjo, ta pragost je v avionu po dimu smrdeli. A res, stari? Ja, prav. Jaz sem prav vesel, da sem prišel nazaj. Mene pa to lepo, jaz moram reči, da
ta zadnjo furo, ki so nas peljali na letališče, je majstor, to sem v storju napisal. On je 1000krat je zamenil pas, trobuje, vse. Jaz sem rekel, majstor, lahko nehaš trobati, ker itak, tam se pa en takole pelo, a veš tist, in se vozil skoraj sporedno z nami, tako na 3 pase stran, pa skozi meno. Tako da, super je bilo in potem, ko sem prišel domov, zjutraj se zbudiš, pogledaš to našo lepo Slovenijo in vse cool, vse čisto, vse zeleno je bilo. Jaz sem glih vikend prišel, ker bo že lepo vreme, tako da. Jaz sem bil zelo vesel in tle bi rad rekel nekaj. Ne. Jaz dolg časa nisem verjel turistom, ki pravijo, joj, koliko imate vi lepo državo, ali pa tako tudi tem našim kolegom iz drugih držav, ki rečejo, Slovenija, tam je pa ful lepo, pa to. A veš, pa si rečeš, verjetno se malo prilizujejo ali pa nekaj. Ne. Ampak zdaj, tako kot v bistvu, če res veliko potuješ, pa mi smo pravzaprav res bližje po celem svetu, ne. Mi vemo, kaj pa kako je drugot. Ne. Ker prideš k nam, jaz moram iti spat. Ja, res. Koliko je ura? 22:45. A to imaš alarmček za počas, da spustim se iz roke, ne grem počas proti posti. No, ma hočem reči. Če Dončić ne igra. Ja, zdaj imam mirno poletje, imam letos. Ja. Zdaj Jokić igra. No, v glavnem, hočem reči samo to, da ne vem, kaj so hotel. Znaš, da je pri nas lepo. Da je pri nas res lepo. No, in v bistvu tako, mi se pravzaprav ne zavedamo, koliko lepo deželo imamo, da tako rečem, koliko imamo lepo poštiman. Dobre, ljudje smo malo čudni, malo smo nasikani drug do drugega, včasih preveč, ampak tako, v bistvu smeti ni po cesti, tudi če so, se jih pobere, meni je to ful všeč in res to, če bi lahko primerjal, bi, ne vem, mogel uporabiti 100-kratnik, koliko je tle lepš, kot recimo mrski druge. Tako da, jaz sem ful vesel, da sem v Sloveniji doma. Zdaj pa še zadnjo atmosfersko vprašanje. Kaj? A si predstavljaš v Deliju samovozeči taksi? Po mojem sem v Sfuka modelu. Sem mislil, da me boš nekaj drugega vprašal. Ne predstavljam si ga, jaz sem že pred časom rekel, da se s tem, kaj dosti ne bom ukvarjal, ker samovozeči avtomobili, jaz mislim, da 10 let nazaj so nas skušali prepričati, da bojo leta 2030 se bojo samovozeči taksi oziroma samovozeči avtomobili vozili že okrog nas, pa jaz mislim, da jih mi ne bomo vozili oziroma da oni nas ne bojo vozili. Tako da bomo videli. Ne. Fantje, to je to. Skoraj 2 urci. Bravo. Pridni smo bili. Lahko noč želim vsem, mi pa preden se poslovimo za res. Kaj? Pa še enega rukelni. Skoraj vse. To bomo še kdaj imeli. A bomo dobili še kaj maltov? Ja, upam, stari. Kaj imamo v hladilniku? Imamo laški per, bo treba po Malte skočiti. Jaz danes ne vozim, jaz sem za enega spil. Prav. Ti moš mene dan pele. Je prav? Ja, to, kar boš rekel. Fuck je. Čak, zdaj se moramo pa dati zdaj moramo dati pa telele.